začnem s posvetom, posvet z naslovom Možnosti zaposlovanja mladih, iskanje rešitev v evropskem in slovenskem prostoru, ki ga državni svet gosti na pobudo in v sodelovanju z informacijsko pisarno Evropskega parlamenta v Sloveniji. Med nami pozdravljam predsednika državnega sveta, gospoda Mitjo Bervarja, gospe poslanki Evropskega parlamenta, gospod dr. Romano Jordan in gospod Zofijo Mazej Kukovič, poslanke, ki so obljubile, da pridejo, naše poslanke, ampak jih ne vidim, in poslance, in pa državnega svetnika, gospoda Dušana Semoliča, pa seveda predstavniko, vodjo informacijske pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji, magistra Klemna Žumra. Vse uvodničarje, ki ste se prijazno odzvali, in ne nazadnje mi je v veliko čast, ko pogledam po dvorani državnega sveta, da med nami sedijo mladi. Torej, vse prisotne mlade ljudi, o katerih bomo danes pravzaprav govorili, in ste se odzvali v zelo velikem številu. Kot ste že iz vabila razbrali, želimo s tem posvetom pravzaprav osvetliti čim širše iz različnih vidikov zelo že dlje časa zbujajočo skrb situacijo visoke brezposelnosti mladih, ne samo v Sloveniji, ampak širše tudi v Evropski uniji. Upam, da bomo skupnimi močmi skušali ugotoviti, ali imamo pripravljene prave odgovore na ta aktualni izziv, ali bo, kako bodo današnja situacija pravzaprav imela posledice na prihodnost, se pravi za nadaljni razvoj vseh družb. Mladi ste nosilci idej, in vkolikor vam ta trenutek ne bomo dali možnost, ne vem, če jih boste želeli kasneje, ko boste v našem obdobju. Zato se mi zdi pomembno, da o tem pravzaprav razpravljamo. Nekaj rešitev je in te rešitve bodo danes predstavljene. Jaz nisem prepričana, če so prave, zato pričakujem, da boste povedali, ali je tisto, kar danes počnemo, deluje, ali je tisto, kar počnemo, ne deluje in moramo najti neke nove izzive. Že željo, da bi ta posvet ponudil pogled v čim več mnenj, predlogov in rešitev, vas že zdaj pravzaprav pozivam k aktivnemu sodelovanju v razpravi, ki bo sledila vsem uvodnim predstavitvam. Ta razprava se bo začela približno ob 12:30 in boste na svojih klopeh našli listke, na katere zapišete svoje ime in o tem, da želite razpravljati na prijavnici. Jaz pa bom, tako kot bom prijavnice dobila, vas potem tudi pozvala pred govornico in boste lahko povedali svoje mnenje. Prav tako bo po klopeh krožila lista prisotnosti in bi vas lepo prosila, če se na njo podpišete, zato da bomo pravzaprav vedeli in prepoznali, koliko nas je v tej dvorani in koga vse to zanima. Ne bi več tratila časa za te uvodne besede in bi zato pozvala pozdravnemu nagovoru predsednika državnega sveta, gospoda Mitjo Bervarja. Lepo prosim. Spoštovana predsedujoča, državna svetnica magistra Darja Kuzmanič Korva, seveda pozdravljeni gospe obe spoštovani evropski poslanki, gospe Zofija Mazej Kukovič, lep pozdrav, in pa dr. Romana Jordan. Spoštovani magister Klemen Žumer, vodja informacijske pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji, lep pozdrav. Lep pozdrav tudi državnemu svetniku Dušanu Semoliču in pa cenjenim referentom in pa predstavnikom vladnih, nevladnih organizacij, medijev in pa celotni zainteresirani javnosti. Dovolite mi seveda, da vas najprej pozdravim v svojem imenu in pa tudi v imenu Državnega sveta Republike Slovenije, drugem domu slovenskega parlamenta.
Predno bi spregovoril nekaj kratkih besed, bi predvsem rad izrazil veliko zadovoljstvo, ko vidim tukaj tako pisano druščino ljudi, posameznikov, pravo medgeneracijsko sodelovanje in moram reči, da sem res vesel in ponosen in se vam zahvaljujem za ta vaš obisk. Da se današnji dogodek seveda odvija v Državnem svetu Republike Slovenije, vsekakor ni naključje. Državni svet je v pomembnem delu stičišča interesov civilne družbe. Ker ga sestavljajo zastopniki različnih interesov, obstaja veliko možnosti za sodelovanje na področju iskanja strateških rešitev. To pa je seveda priložnost za civilno družbo in seveda danes jo tudi na ta način uporabljamo. Moram poudariti, da že dlje časa opažamo, da mladim v slovenski družbi manjkajo sogovorniki. Mladinska problematika se rešuje preveč parcialno, čutiti je, da še ni ustrezne celostne strategije. Menimo, da je potrebno pritegniti mlado generacijo v Sloveniji, ki je na pragu aktivnega življenjskega obdobja, vendar se zaradi gospodarskih in družbenih razmer počutijo nekako izključeno, brez možnosti vpliva na dogajanje v družbi, brez perspektive, brez sogovornika. Zaradi tega se med mladimi pojavlja nezaupanje, otopelost, pasivnost, saj prevladuje prepričanje, da ni mogoče storiti ničesar. V skrajnem primeru se nekateri v zadnjem času odločajo tudi za izselitev iz domovine in skušajo najti svojo priložnost nekje drugje, na tujem. Državni svet z današnjim posvetom odpira vrata mladinski problematiki in v zakonodajno sfero. Ponujamo roko mladinskim organizacijam in si želimo resničnega in konkretnega sodelovanja. Na podlagi posvetov želimo priti do konkretnih zaključkov, ki bi jih lahko prispevali k konkretnim rešitvam. Državni svet takšne sklepe oblikuje v celoto in ima možnosti posredovati pristojnim inštitucijam. Lahko služijo tudi kot podlaga za nadaljne zakonodajne pobude. Nezaposlenost mladih je danes eden od osrednjih problemov Evropske unije in tudi seveda Slovenije. Podatki so žal neizprosni. Poprečna nezaposlenost mladih v Evropski uniji je 22%. Za tem deležem pa se skriva 5,5 milijona ali skoraj 3 Slovenije mladih, ki so brez dela. Razmere v Sloveniji pa so v zadnjem času še bolj zaskrbljujoče. Stopnja nezaposlenosti v starostni skupini med 15 do 29 let se je glede na februar lani povečala iz 23,6% na 26,1%. S tem deležem se uvrščamo v kritično skupino članic Evropske unije, ki jih pesti problematika nezaposlene mladine. Nujno je, da se naša politika celovito osredotoči na iskanje rešitev, ki bi olajšale zaposlovanje in družbeni status mladih, na ta način pa prispevale tudi k več kot nujnemu medgeneracijskemu sožitju v prihodnosti. Aktualni ukrepi Evropske unije, ki bojo najbrž tudi predstavljali naše evropske poslanke, skušamo slediti cveda tudi v Sloveniji. Vključujejo pa izvajanje jamstva za mlade in vlaganje v mlade prek Evropskega socialnega sklada. 6 milijard evrov iz naslova pobude za mlade ter dodatna sredstva Evropskega socialnega sklada, namenjena za jamstvo za mlade, sicer ne zadostujejo potrebam. Vendar pa ta ukrep je mogoče oceniti kot ključen korak v pravo smer. A ukrepi Evropske unije niso dovolj. Potrebujemo ustrezne nacionalne programe. Lani je bila v Sloveniji sprejeta dolgo pričakovana resolucija o nacionalnem programu za mladino do leta 2022, ki sistemsko ureja problematiko mladih in katere namenje hkrati tudi uskladitev vseh mladinskih politik.
Temelji so torej postavljeni. Sedaj pa je treba narediti nov in pomemben korak. Preiti k besed, k dejanju. Ob tem pozdravljamo seveda tudi ukrepe Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, ki je jeseni pripravilo spodbude za zaposlovanje mladih v okviru zakona o interventnih ukrepih na področju trga dela in starševskega varstva, mentorstva za mlade in reforme študentskega dela. Pa vendarle še čakamo na rezultate tega dela. Pot do boljšega položaja mladih na trgu dela bo žal in na žalost še dolga. Tesno je namreč povezana z situacijo v našem gospodarstvu. Najučinkovitejše sredstvo za ustvarjanje novih delovnih mest je namreč gospodarska rast. Le tako bomo ustvarjali prepotrebna delovna mesta, ki bodo mladim zagotovila eksistenco in dostojno življenje. Spoštovani, prehod iz izobraževanja v zaposlitev je prelomnica na poti do celovite ekonomske osamosvojitve vsakega posameznika mladega, na tej podlagi pa tudi temelj aktivnega državljanstva. Državni svet Republike Slovenije lahko v okviru svojih pristojnosti, predvsem pa kot seveda most med civilno družbo in pa politiko, prispeva k boljšim zakonodajnim rešitvam, zato vam želim dobro razpravo, ki bo prispevala kanček poti tudi k ureditvi položaja mladih v Sloveniji. Lahko pa vam seveda iz tega mesta zagotovim, da v državnem svetu, v vseh komisijah in v samih seji državnega sveta zelo aktivno in zelo konkretno razpravljamo o problematiki mladih. Zato bi se vam rad še enkrat zahvalil, da ste prišli, da kritično odgovorite in podate svoje mnenje, kajti z vsemi sklepi, ki jih bomo danes sprejeli, bomo te sklepe obravnavali na seji državnega sveta in podali določene pobude, da se ta zgodba nadaljuje. Seveda bi želel tudi povedati to, da v državnem svetu pripravljamo nekakšno sodelovanje z mladimi, kjer bi nekako obrnili to zgodbo, kot jo danes tukaj vidimo. Da bi v teh klopeh sedeli državni svetniki, morda celo poslanci državnega zbora in tukaj sedeli mladi in razpravljali o možnostih konkretnih in prepotrebnih odločitev za prihodnje mladih v Sloveniji. Mislim, da bi bil to pravi način sodelovanja in toplo vas vabim k sodelovanju. Hvala lepa za pozornost. Hvala predsedniku državnega sveta, gospodu Brvarju. K pozdravnemu nagovoru vabim tudi gospoda magistra Klemna Žumra, vodjo informacijske pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji. In ker vem, da je ravno kar prevzel funkcijo in je to prvi dogodek v Sloveniji, njegov krstni, mu seveda ob tej priložnosti želim obilo uspeha na novi poti poslovni. Izvolite. Najlepša hvala. Spoštovani predsednik državnega sveta, gospod Mitja Brvar, spoštovana gospa svetnica, magistra Darja Kuzmanič-Korva in svetnik Dušan Semolič, spoštovani govorniki, predvsem spoštovani lepo pozdravljeni obe evropski poslanki, dr. Romana Jordan in Zofija Mazej Kukovič, ki sta svojimi projekti in zaposlovanjem v svojih pisarnah v Bruslju, Strasburgu in Sloveniji dokazali, da se lahko na konkreten način pomaga mladim. Spoštovani vsi mladi, ki ste danes tukaj, vam je namenjena ta debata. Skupaj moramo najti konkretne rešitve, ki bodo dejansko tudi v praksi izvedljive. Trenutno je zaposlitev ena od največjih skrbi Evropejcev in v Evropskem parlamentu se evropske poslanke in poslanci spopadajo s problemom brezposelnosti. Nezaposlenost mladih je trenutno rekordna, saj skoraj četrtina Evropejcev mlajših od 25 let išče delo. V Sloveniji so te številke še slabše. Za Evropo je ključnega pomena, da najdemo načine, kako izboljšati možnosti za zaposlitev in Evropski parlament je sprejel mnoge pobude. Med njimi pobuda o tako imenovani jamstveni shemi za mlade, ki stremi k takojšnjemu učinku. Pobuda zagotavlja dostop do neprecenljivih programov usposabljanja,
potencialnih zaposlitev in visoko kakovostnih pripravništev za tiste, ki iščejo delo. Vse s ciljem, da se v 4 mesecih po zaključku šolanja ali izgubi službe pojavijo priložnosti za zaposlitve. V želji po doseganju tega cilja je Evropska unija namenila 8 milijard evrov za zaposlitvene programe, ki so trenutno v teku. Evropski parlament je razvil in tudi zagotovil financiranje za novo pobudo Erasmus+. To je celovit mladinski učni program, eden najbolj popularnih programov Evropske unije, ki podpira izobrazbo, šolanje in šport ter spodbuja k izboljšanju vseživljenjske učne priložnosti za vse evropske prebivalce. V zadnjih 7 letih je bilo namenjenih 14,5 milijard evrov za zagotavljanje podpore pri pridobivanju izobrazbe vsem, ki jo potrebujejo. Vsako leto Erasmus+ omogoča preko 400 tisoč študentom, da se odpravijo na pripravništvo v tujino, s čimer širijo svoj učni potencial in dobijo neprecenljive mednarodne izkušnje. Evropski parlament se zaveda pomena, da se mlade hitro in pravilno usmeri. Evropski parlament je namenil tudi preko 3,5 milijarde evrov Evropskemu skladu za prilagoditev globalizaciji. To je večtirna pobuda, ki je bila ustvarjena z enim samim razlogom, zajeziti nezaposlenost. S ponudbo usposabljanja in preusposabljanja, pomočjo pri iskanju službe in svetovanjem, želimo s tem programom izboljšati življenje več milijonov Evropejcev, tudi Slovencev. Evropski parlament je sprejel uradna stališča v obliki tako imenovanih resolucij, ki imajo cilj konkretnih rešitev na področju, na primer, zmanjšanja zgodnje opustitve šolanja, posodabljanja izobraževanja in usposabljanja, vključno s poklicnim usposabljanjem, kjer je največji problem, lažji dostop do trga dela, spodbujanja mobilnosti in zagotavljanja boljše uporabe sredstev EU za odpravljanje brezposelnosti mladih. Vendar pa sama zaposlitev ni dovolj. Mladi imajo pravico do dostojnih delovnih mest, zato je Evropski parlament že večkrat pozval k izboljšavam tudi na tem področju. Saj številke kažejo, da so mladi delavci čezmerno zastopani na delovnih mestih za določen čas ali na slabo plačanih delovnih mestih. In to je še posebej opazno v Sloveniji. To je samo nekaj primerov konkretnih pobud Evropskega parlamenta na tem področju. Na vas mladih pa je, da ste proaktivni in da te priložnosti doma in v tujini izkoristite. Ne gre za beg možganov, gre za kroženje možganov. Gre se za to, da se pridobi izkušnje in se potem, kot je tudi moj primer, v enem trenutku vrne domov. Najlepša hvala še enkrat vsem, ki ste prišli. Informacijska pisarna Evropskega parlamenta v Sloveniji želi, da bi posvet ponudil pogled v čim več mnenj in predlogov, rešitev strani vseh, ki se jih tematika kakorkoli dotika. Zato vse vljudno vabimo k aktivnemu sodelovanju v razpravi, ki bo sledila tem uvodnim predstavitvam. Najlepša hvala. Najlepša hvala magistru Klemnu Žumru za pozdravni nagovor. Dovolite mi samo 3 stavke, predno preidemo na prve referente. Tako kot sem že prej rekla, mene izjemno veseli, da v tej dvorani sedi veliko število mladih, ker moj moto delovanja, tudi strokovnega, je, da nikoli ni posveta, pogovora o nekom brez tistega, kar pomeni o mladih brez mladih, o invalidih brez invalidov. Zato je prav, da to še enkrat poudarim. Združeni narodi, tako kot so že moji predhodniki rekli, štejejo mlade do 24. leta. Mi smo nekoliko manjši in smo zato to statistično kategorijo mladosti podaljšali do leta 29. Ampak v Sloveniji je približno nekaj manj kot 20% mladih pod 30 let. Izobrazbena struktura je zelo dobra, bi rekla. Približno 12% mladih je imelo visokošolsko izobrazbo, 57% srednjo ali splošno srednjo poklicno, 30% osnovno šolsko in samo nekaj manj kot 1,5% so imeli nižjo poklicno in nepopolno osnovno šolsko izobrazbo. Lahko bi rekli, da imamo velik potencial. Vemo pa iz prakse, da se izjemno veliko število naših otrok, mladostnikov, mladine, tudi šola, zaradi tega, da
podaljšujejo čas bivanja, čas zavarovanja, šolanja in da gre za neke oblike prikrite brezposelnosti. Zato je prav, da jih tudi na ta način vidimo in jim pomagamo, da se osamosvojijo. Še en podatek je pomemben, pravzaprav, ki ga moramo imeti v mislih, da v nobenem letu po osamosvojitvi naše države ni v tujino pobegnilo, če tako rečem, toliko mladih državljanov kot v letu 2012. Vemo, da v Evropi se ne cedi mleko in meta, ne, da je tudi tam trdo delo in težko priti do služb, pa vendar naši otroci vedo, da je prostor, da je slovenski prostor premajhen, da je svet preprosto za njih dosegljiv, da jim ponuja možnosti in da se jih veliko šola v tujini, veliko se jih izmenuje strokovna znanja in takrat, ko so v tujini, se jih prepozna kot potencial, kot tiste, ki so preprosto uspešni in jih potem delodajalci nagradijo s tem, da jim omogočijo hiter vstop v življenje, se pravi, zelo hitro si lahko ustvarijo kariero in zelo hitro si lahko ustvarijo družino. Če povežem, glede na to, da izhajam iz sociale, je seveda pri nas to velik problem. Naši otroci skoraj po 30. letom nimajo družine, da ne govorim, da je skupina mladih od 30 do 35 let, ker se nam vleče že iz preteklosti, še posebej ogrožena. O njej sploh ne govorimo. Danes govorimo o skupini do 30 let. Tudi skupina do 35 let nima kariere, nima zaposlitve in nima družine. To me skrbi. Torej, ta naš problem, o katerem bomo danes govorili, ni enoplasten, ni lahko rešljiv. Mi smo majhna skupnost, mi se izjemno hitro staramo, zato menim, da moramo najti način, da omogočimo mladim življenje in delo tudi v Sloveniji. Ni dovolj, da jih doma šolamo in jih potem zgolj napotujemo v tujino in pričakujemo, tako kot je rekel gospod Žumer, da se bodo potem vrnili v nespodbudno gospodarsko življenje in okolje domov. Mi moramo ustvariti pogoje, zato da bojo naši mladi radi prišli nazaj v Slovenijo, tudi za izkušnjami, ki so jih pridobili. In ker je seveda najprej potrebno pogledati čez naše meje, te naše skupnosti, vabim najprej k pogledu dve naši evropski poslanki. Gospa dr. Romana Jordan je svojo predstavitev poimenovala Mladi v EU. Mislim, da nam bo imela veliko zapovedati, kako se živi, kaj se pričakuje in njene izkušnje so seveda zelo dobrodošle. Izvolite. Hvala lepa in lep pozdrav vsem visokim gostom, predvsem pa seveda vam mladim, ki ste danes glavni tu na tej razpravi. Ja, naslov je zelo splošen, ker tudi vam želim podati neko splošno sliko o tem, kako sploh obravnavamo v Evropskem parlamentu mlade, v evropski politiki mlade in ker vas želim upozoriti, da vaša vloga in vaše priložnosti niso le v tistih posebnih programih, ki se jim reče, da so namenjeni mladim, ampak vam želim sporočiti to, da je celotno naše delo pravzaprav namenjeno družbi in da ste pomemben del družbe tudi vi. Vi ste pravzaprav tisti, ki boste morali izvajati tudi te politike, ki jih mi danes sprejemamo. Vi ste tisti, ki boste razvijali naše ideje dalje ali ki boste podali nove ideje in zato vas že zdaj vabim k temu, da razmišljate, kaj je tisto dobro, s čimer želite nadaljevati, kje pa je treba morda kakšno stvar tudi spremeniti. Vem, da je vaš položaj danes drugačen, kot je recimo bil položaj mladih takrat, ko sem bila jaz vaših let. Če drugega ne, igra tu svojo vlogo demografija. Prebivalstvo se namreč stara,
mi živimo dlje, kot so živeli naši predniki. Poleg tega imamo tudi manj otrok, kot so jih imeli naši predniki. To seveda pomeni, da je vaš delež v družbi manjši in da morate biti zaradi tega ne bolj tiho, ampak glasnejši, zato da vas bomo slišali in bolj odločni. Druga stvar je, da se seveda soočamo s krizo, da v Sloveniji še nismo uspeli oblikovati ustreznih ukrepov, ki bi nam kazali, da se bo delež nezaposlenih začel zmanjševati. In zaradi tega je tudi za vas, ali pa predvsem zaradi vas, priložnosti tudi manj. Prej bilo rečeno nekaj o statistiki, res je, eden od štirih mladih v Evropski uniji je brezposeln. V tistih državah članicah, sem sodi tudi Slovenija, ki so z gospodarsko krizo še niso resno soočile, sta taka brezposelna dva izmed treh. In že številke so grozne. Če pa vidimo za njimi še seveda usode ljudi in vas mladih, je pa potem situacija še toliko bolj resna. Zdaj, zakaj je temu tako? To je več razlogov, ne omenim samo par stvari, kar se opaža nasploh po celotni Evropi in velja tudi za Slovenijo. Vidi se, da mladi na trg dela vstopate neposredno iz izobraževalnega sistema, torej brez izkušenj. To je na eni strani signal nam, odločevalcem, da je potrebno nekaj narediti v izobraževalnem sistemu, da boste mladi mnogo bolj upeti v prakso, da bo del formalnega izobraževanja tudi praksa, da boste bolj povezani z temi, ki nastopajo na trgu, ki povprašujejo po delovni sili na trgu dela. Seveda pa zdaj to ni, za vas pa to ne pomeni, da pač rečete, takšna je situacija, ampak bi vas povabila, da recimo tudi med počitnicami greste vsaj za kakšen mesec ali pa za par tednov, da si poiščete kakšno delo, da potem, ko je nekdo študent, da poskuša, če le gre tudi vmes nabrati kakšne delovne izkušnje, kajti kar vidim zdaj, v tej Evropi vsaka delovna izkušnja šteje. In da ne boste mislili, da vam govorim samo iz teorije, tudi sama, čeprav je bil takrat še drugačen sistem, sem se tako obnašala in sem iskala priložnosti tudi med počitnicami, tudi potem kasneje v višjih letnikih študija in čeprav je bilo to čisto preprosto, bi rekla, fizično delo, mi je vendarle koristilo tudi potem naprej v prihodnosti. Potem izobrazbena struktura se ne ujema s povpraševanjem po kadrih. To je velik problem v Sloveniji. Tu tudi mislim, da je naloga odločevalcev v Sloveniji, da tu nekaj naredimo. Zdaj, zaradi tega imate seveda mladi veliko problemov. Že tisti ste veseli, ki dobite občasno delo. Pa je to vendarle stvar, ki ni dobra zaradi tega, ker vam ne omogoča neke stabilnosti, kot je bilo že prej rečeno. Gospa državna svetnica je na to opozorila, zato ne bom več govorila o tem. Eno je občasno delo, druga je brezposelnost. Tretji problem, ki mislim, da danes še ni bil omenjen, je to, da je pa ogromno mladih, ki pravzaprav niso pa nikjer prijavljeni, ki niti niso zajeti v statistiko brezposelnosti, brezposelnih. In za te je tudi zelo težko najti neke priložnosti, ker so pač nekako lahko tudi udali v to, da ne verjamejo, da za njih se najde neka prava priložnost in si verjetno nekaj iščejo delo na nekem sivem trgu. In ta situacija, ki ni značilna samo za Slovenijo, je tudi za Evropsko unijo v nekaterih državah, je pa potencialno nevarna, ker namreč lahko vodi v dve možnosti. Če je takih mladih dovolj malo, potem so ti pač pasivni in je to izguba za družbo. Bistveno večja nevarnost pa je, če njihovo število raste, ker potem v nekem trenutku preseže neko, bom rekla, mejno vrednost, kritično maso in v tem primeru je potem take mlade pride do tega, da se iracionalno, revolucionarno uprejo, kar pa seveda tudi ne vodi do nekih rešitev. Ampak vendarle, glede na mojo analizo, ko sem zdaj dejala, pa svet vseeno ni tako črn. Jaz ga ne vidim tako črnega. Meni se zdi, da kljub samo toliko priložnosti, kot jih imajo mladi, kot jih imate mladi danes, jih prej
jih ni bilo. Tako da mislim, da je prav, da gledamo na te pozitivne stvari in jih vas poskušamo spodbuditi, da jih izkoristite. Zato bom zdaj omenila še nekaj politik, ki se mi zdijo tiste najpomembnejše za vaše za poslovanje v prihodnosti. Namenoma sem izbrala različne politike, ne samo tiste, ki so namenjene izključno mladim, ampak tiste, ki se mi zdijo za ključne za zvišanje deleža zaposlenosti v Evropski uniji. Najprej kot osnovo svojega delovanja na področju evropske politike moram omeniti strategijo 2020, ki ima nekaj tudi povsem konkretnih ciljev, ki so pomembni za vas. Na področju izobraževanja recimo poskušamo doseči, da se delež tistih ljudi, ki ne dokončajo šolanja, zmanjša iz 15% na 10%. Poleg tega si želimo povečati delež univerzitetno izobraženih diplomantov, zdaj jih je manj kot 1/3 poprečno v Evropi, želimo si, da bi bil ta delež višji od 40%. Eden od ciljev strategije 2020 je tudi to, da se dvigne zaposlovanje vsaj na 75%. Seveda pa Evropi ne moremo, Evropa, evropsko gospodarstvo nastopa na globalnem trgu in ne moremo pričakovati, da bomo lahko konkurenčni pri delih, ki zahtevajo ogromno fizičnega dela, ročnih spretnosti, ampak predvsem tam, kjer bomo ustrezno izkoristili intelekt, ustvarjalnost. Zaradi tega je tudi naš cilj, da v Evropi vlagamo vsaj 3% finančnih sredstev v 3% GDP-a v raziskave in razvoj. Predvsem računamo na to, da naj bi se nova delovna mesta ustvarjala z prehodom gospodarstva v trajnostno gospodarstvo in tudi tu imamo nekaj ciljev, ampak da ne bom predolga tega ne bom naštevala. Potem so pa seveda še druge politike, ki so izredno pomembne in s katerimi se kreira s katerimi se odpira lahko nova delovna mesta. Vsekakor sem sodijo politike za ustvarjanje ustreznega okolja. In ko govorimo o ustreznem okolju, bi vas želela opozoriti, da je to ustrezno okolje tisto okolje, v katerem lahko gospodarstvo ustvarja nove delovna mesta. To se mi zdi, da se velikokrat v Sloveniji napačno razume. Žal ni javna uprava tista, ki bo z odpiranjem novih delovnih mest ustvarila priložnosti za mlade. Gospodarstvo mora imeti ustrezno okolje, da bo odpiralo nova delovna mesta. In na evropskem nivoju dajemo tu ustrezne smernice, podporne mehanizme, nudimo koordinacijo. Na tem področju je bilo ogromno narejenega v teh nekaj letih, odkar se je kriza začela. So pa države članice na koncu tiste, ki so pa pristojne, da določene programe priredijo na tak način, da se ustrezno izvajajo na položaju v državi da potem poročajo seveda na evropski nivo. Ena od takih politik je recimo politika zadolževanja. V Sloveniji se je veliko govorilo o fiskalnem pravilu in če ga bomo prehitro začeli izvajati, potem bo to pomenilo brezglavo varčevanje. Jaz sem bila presenečena, da se pravzaprav mladi niste bolj vključili v to debato, kajti tu se gre za vas. Kaj pomeni zadolževanje? Zadolževanje pomeni to, da ta trenutek naša družba porablja več kot proizvaja in da bo to moral nekdo nekoč v prihodnosti plačati. In tisti v prihodnosti bo moral plačati dolg, obresti, pa še s tem, kar bo ustvaril, bo moral pokriti vse, kar bo takrat družba potrebovala. In vam bi moral biti po mojem v svojem lastnem hudem interesu, da fiskalno pravilo uvedemo v družbi čim prej, da mi zdaj, ki uporabljamo ta denar, tudi poskrbimo za to, da ga ustrezno ustvarimo. In to so tiste horizontalne politike, ki niso politike za mlade, ampak so za vaša delovna mesta še kako pomembne. No, zdaj pa, da preidem še na novo, spet novo temo, samo takoj bom nekaj stvari nanizala, da vam dam mogoče vsebine za razmislek. Proračun, evropski proračun. Na evropskem nivoju govorimo
veliko razpravljamo, si postavljamo cilje, ampak seveda ravno v proračunu se najbolje vidi, kje pa mislimo resno. In mi imamo zdaj veljavn sedemletni proračun od leta 2014 do leta 2020. In tisto, kar je recimo drugače v tem proračunu je, da je večji delež, kot je bil doslej predviden za rast gospodarstva in ustvarjanje novih delovnih mest. Izredno pomembno, še bolj pomembno kot to se mi pa zdi, da so spremembe v kohezijskih programih, v koheziji. To kohezija predstavlja ogromen del proračuna in gre za to, da se nekako države članice po razvoju, to je tisti del proračuna, ki omogoča, da bi si države članice dosegle približno enako razvitost. Ta program oziroma v zakonodajni dokument smo tudi na pobudo Evropskega parlamenta uspeli vključiti zahtevo, da se kohezijska sredstva, da se za kohezijska sredstva mora dokazati tudi, da odpirajo nova delovna mesta. Kajti ne samo v Sloveniji, tudi drugje po Evropi se je pokazalo, da se bila mnogokrat vložena v neko infrastrukturo, ki je sicer na prvi pogled v redu, vse je fajn, če imamo ceste asfaltirane, pa pločnike in tako naprej, ampak zdaj v tej situaciji pa mislim, da je treba pa dajati spodbude drugam in sicer tja, kjer se ustvarjajo nova delovna mesta. 20% proračuna bo šlo za ukrepe na področju podnebnih sprememb, kar je zopet ena priložnost, ki je mnogo širša. To so ukrepi, ki pomenijo zmanjšanje izpustov toplogrednih plinov. To ni samo energetika, industrija, je tudi kmetijstvo, je tudi izvajanje storitev, telekomunikacijske storitve in tako naprej. Gre tudi za ukrepe, ki pripravijo našo družbo, infrastrukturo za to, da bo bolje sposobna ukrepati v primeru velikih vremenskih pojavov. V Slovenijo recimo se poplave pogosto dogajajo, tako da upam, da bomo tudi na ta račun spodbudili, da bo nastalo na tem področju kakšno novo delovno mesto. Jamstvo za mlade je že bilo omenjeno, zato ga jaz ne bom omenjala. Tudi Erasmus Plus je bil že omenjen. Naj samo še dodam, da boste imeli bolj občutek konkretno, kaj Erasmus Plus je. To so razne študijske izmenjave, prakse, prostovoljstvo, izobraževanje, učenje jezikov. Tudi jamstvena schema posojil za študente magisterskega študija. Iz tega programa se tudi zdaj prvič v tem obdobju plačujejo štipendije tistim mladim, ki so delali v tujino, pa se želijo vrniti v Evropsko unijo. Tako da mislim, da smo res bili občutljivi do tega, da nam omogočimo to delo in damo priložnosti. Evropski proračun je absolutno manjši, ta program ima občutno višje sredstva. Potem pa seveda lahko rečete, ampak dobro, vsi se pa ne bomo izobraževali, vsi ne bomo šli na fakulteto, si ne želimo univerzitetnega študija. Kaj pa Evropa počne, da bi mi lažje našli delo, ne samo znotraj slovenskih meja, ampak tudi znotraj evropskih meja. Kaj konkretno? Kako lahko recimo nekdo najde delo. Na evropskem nivoju je oblikovan nek spletni portal, ki se mu reče EURES, samo EURES napišete in tam najdete zelo veliko ponudbo delovnih mest. To je pravzaprav stičišče tistih, ki iščejo delovna mesta in tistih, ki imajo potrebo po novih delovnih mestih. Pojdite in si poglejte to, tudi sama sem si pogledala preden vas obveščam o tem, tako da ta stvar se, ko z njo izgledala, je delovala. Potem so tudi mnogi programi za spodbujanje podjetništva. Za vas so verjetno najbolj primerni tiste, ki imate podjetniško žilico in začenjate s tem, ki spodbujajo predvsem male podjetnike v njihovih začetkih in naj omenim, da obstaja tudi možnost, ampak si je treba pač prebrati, to je na internetu, so vse informacije za kredite do 25 tisoč evrov. To mislim, da je zelo primerna stvar za vas.
Prej sem že omenila delno tudi program vlaganja v raziskave in razvoj. Mislim, da je največji tisti program, ki je v okviru proračuna za ustvarjanje delovnih mest, je pa program Obzorje 2020. V okviru tega programa se pa Evropa financira projekte, ki so raziskovalni. Zdaj po novih pravilih pa bomo veliko večji delež projektov zahtevamo, da jih ne izvajajo samo raziskovalci iz akademske sfere, ampak da se povežejo z gospodarstvom. Bi opozorila, da smo bili izredno pozorni pri oblikovanju tega programa na potrebe manjših držav članic, kakršna je Slovenija, celo določena sredstva, delež sredstev na pobudo parlamenta, tega prej ni bilo predvidenega, je namenjen državam, ki so se slabše odrezale v sedanjem programu. Je pa seveda tudi od Slovenije odvisno, ali bo uspela svoj raziskovalni program in pa tudi industrijsko politiko tem novim potrebam prilagoditi, ker če bo ostalo vse tako, kot je, potem kljub, bi rekla, programu, ki je zelo dober in potencialno ustvarja priložnosti, ga bo Slovenija slabo izkoristila. Zdaj počasi moram preiti seveda k koncu. Naj omenim, da to, kar sem rekla že prej, da vidim, da bodo priložnosti na področju trajnostnega gospodarstva in sektori, ki jih Evropska unija podpira, so predvsem učinkovitost virov, smotrno ravnanje z odpadki in recikliranje, stavbe in gradnja infrastrukture, ozelenitev podjetništva, organsko kmetovanje, zaščita biotske raznovrstnosti in ekosistemov, nizkooglični razvoj in inovacije za čiste tehnologije. Zanimivo je, da sem nekje našla podatek, da je v ožjem smislu v sektorju ekoindustriji trenutno delež zaposlenih le okoli 1-2%, v sektorjih zmanjševanja emisij le okoli 3% in tu so velike potrebe po visoko kvalificiranih profilih. Menim pa, da je za mlade najpomembnejše, da se zavedate potrebe po multidisciplinarnosti delovnih mest, po pomenu znanja tujih jezikov in socialnih veščin. Trg delovne sile je za vas mnogo bolj odprt, kot je bil za našo generacijo. Na njem štejejo izkušnje. Je pa razlika med nami in vami tudi to, da nekako boste morali biti pripravljeni sprejeti tudi več tveganja in da ni nič narobe, če nekdo pošteno dela in mu kdaj spodleti, to ni v podjetništvu nič narobe, to ni nič narobe, če se sami poizkuste pa kaj spodleti. Pomembno je, da ste predani, da ustrajate, da če veste, da imate dobro idejo, da ne obupate. Kajti hitrega zaslužka z malo truda tudi v Evropi ni, to tudi mislim, da je en tak vzorc, ki se ga v Sloveniji vse prepogosto pričakuje. Mobilnost je bila preomenjena, jaz vam toplo polagam na dušo, če le imate priložnost, dajte izkoristiti te programe, ki so, pojdite v tujino vsaj za kakšnih par tednov ali pa par mesecev. Naša generacija se ne sme bati tega, da vi greste v tujino, mi si moramo tega želeti. Tisto, kar je naša naloga, pa je, da ustvarimo seveda ustrezno okolje, ki bo omogočilo pretok mladih, da bodo tudi k nam prišli delati mladi iz tujine. In to je tisto, kar je pred mano prej že gospod Žumer govoril o kroženju mladih. Biti morate seveda tudi veliko bolj prilagodljivi, kot smo bili mi. In še čisto na koncu, zdaj pa res čisto zadnja stvar, ki vam jo želim sporočiti. Če želite boljše okolje za vas, bolj prijazno okolje do vas, potem morate biti aktivni državljani. Jaz mislim, da se vsi skupaj, mlajša generacija pa srednja, lahko veliko naučimo od naših upokojencev, ki se organizirajo, ki se vedno oglasijo, kadar gre za določene stvari. Glas ostalih se pa slabo sliši. Če se bo vaš glas tako slabo slišal, če ne boste pripravljeni bolj povezati, oblikovati določene zahteve, se izpostaviti, potem seveda to okolje še dolgo ne bo za vas tudi bolj prijazno. In tudi od vas torej je odvisno, kako prijazna bo Slovenija do vas. Čestitam pisarni Evropskega parlamenta in Državnemu svetu, da ste organizirali tole razpravo. In vam želim mladim vsem vse dobro.
Najlepša hvala dr. Jordanovi za take spodbudne besede, ki jih je izrekla in seveda vabim drugo evropsko poslanko. Naj povem, da sta obe članici poslanske skupine Evropske ljudske stranke, gospo Zofijo Mazej Kukovič, ki je zelo pomenljivo dala svoj naslov Požen Evropo. Torej, izvolite. Hvala lepa, predsedujoča. Spoštovani visoki gostje in spoštovani vi, mladi. Danes je zame dan ljubezni. Zaradi tega, ker je prvi pomladni dan, ker je vse v cvetju. In tudi to moramo čutiti in jaz verjamem, da imate vi odprta srca, da to čutite. In da čutite tudi odprta srca do ustvarjalnosti, ki jo mogoče bolj uspodbuja pomlad, odkar smo prešli nekoliko sivo zimo in nekoliko megle in seveda tudi zaspanosti. In požen Evropo pomeni požen Slovenijo. Požen Slovenijo iz spanja, gremo bolj aktivno naprej. In na zadnjem kongresu, ki smo ga imeli v Dublinu, 14 dni nazaj, je prišel pevec skupine U2 Bono. Gotovo ni nikogar izmed vas, ki ga ne bi poznal. In je rekel samo, jaz sem Evropejec, jaz imam rad Evropo. In od tega je vse odvisno. Odvisno je od identitete. Mi lahko imamo vse, lahko imamo programe, lahko imamo 1000 milijard. 1000 milijard denarja je do leta 2020. Slovenija bi recimo 120 let imela poln proračun, brez finančne luknje. S tem denarjem. Tak red velikosti je to. Torej, toliko denarja, ampak vendar na drugi strani je potrebna ta energija in potrebna je identiteta. Mi se moramo zavedati, da smo Evropejci. In da zaradi tega je ta naš dom, ta naš okvir mnogo širši. Da je tu 500-milijonski trg. Da vi, ki znate jezike, ki ste otroci interneta, vi ste tako rekoč lepilo Evrope. Vi ste drugačno lepilo Evrope kot mi, ko se zdaj pri mojih letih učim francoščino. Vi pravzaprav vse to znate in znate komunicirati v 4-5 jezikih in se boste zelo hitro zmenili za študij, za posel, za umetnost. Vse se boste znali dogovoriti. Zato, ker pravzaprav že rastete v nekem drugačnem duhu, v duhu povezovanja. Ki ga seveda takrat ni bilo čutiti v naši mladosti, se ga tudi ni bilo. Se ne pozabimo, da je bila železna zavesa, o tem je v Evropi še vedno vsak dan govora, ne pozabimo, da so bile vojne. Danes, ko smo mi, kot samostojna Slovenija, del razvite Evrope, ki je delno v krizi, ampak to ne pomeni, da se še bolj ne borimo in iščemo priložnosti, s katerimi bomo ustvarili nove možnosti. In zato je moj pogled kot nekdanje gospodarstvenice obrnen pravzaprav v to, kako narediti evropsko politiko razumevajočo mladim in vsem. Razumevajočo v tem, da bi vi, ko odidete iz te dvorane, dejansko šli iskati vse tiste priložnosti, za katere ste tu slišali. Da bi vas uspodbudilo in ne, da vas pravzaprav odvrne že prva administrativna ovira ali prvi meter dokumentacije, ki jo je potrebno izpolniti. Seveda, administrativne ovire so še vedno visoke. So neprijazne, ampak za vas, še vedno, ki ste tisti, ki ste se rodili v dobi interneta, za vas to ni težko. Vso znanje imate tako rekoč na dlani, vso znanje. In tudi Steve Jobs, ki ga gotovo občudujete, je dejal, stay hungry, stay foolish. Pomeni, da si ustvarjalen še takrat, ko pravzaprav nimaš vate okrog sebe. Ko ti ni vse položeno že vnaprej, vse priskrbljeno, takrat se boš boril, takrat boš šel dalje in boš iskal ideje. In ideje je treba iskati v smislu svetovnih trendov. In k svetovnim trendom se naslanja evropska politika.
In veste, kaj je danes v razvoju najbolj atraktivno? Najbolj atraktivno, o čem Evropa najbolj razmišlja in kar so pod sebe tudi delovna mesta za tem. To je, kako obvladovati podatke. Podatkov imamo posod toliko, da se v tem sploh več ne znajdemo. In gre za to, da je to tudi poslovna priložnost. Govorim o poslovni priložnosti, katere je bil tudi Steve Jobs predstavnik. Govorim o tem, da je treba razmišljati sam, o tem, kaj lahko sam ustvarim, ali se lahko samo zaposlim, ali lahko naredim mikropodjetje ali podjetje, s katerim se bom potem povezoval z večjimi. Bill Gates je Microsoft tako ustvaril, da je povezoval samo drobne specializirane ideje. In moj moto je tudi, da moramo povezati sodobne tehnologije, računalnik moramo povezati z motiko, metaforično povedano. Ampak to pomeni, da moramo mi to, kar je danes zahtevnega, povezati s preprostim. Hrana je preprosta, ampak brez nje ne moremo živeti. Upodobila sem jo v motiki. Zelo preprosto, ampak v pomembnosti hrane se gotovo v Sloveniji premalo zavedamo. Tudi na evropskem nivoju je manj kot 5% mlajših od 35 let, ki bi se s tem sploh ukvarjali. Pa vendar uvozimo kar meda 40% Evropska unija. Mi v Sloveniji uvozimo skoraj 2 milijardi hrane. Zraven pa imamo seveda veliko neobdelanega. Ampak jaz ne govorim o tem, da bi zdaj vsi kmeti morali za to postati. Govorim o tem, da je vprašanje tistih znanj, ki so zelo potrebna, kako nekaj prodati. Zato potrebujemo danes računalnik, potrebujemo svetovni splet. Kako uvajati nove tehnologije, kako pravzaprav tudi na drugi strani narediti promocijo naše kulturne dediščine, kar se tiče hrane in umetnosti. Kako to napraviti? Torej, vse to so lahko tiste ustvarjalne ideje, ki skozi različna druženja, skozi brainstorminge, tudi skozi to, kar danes tukaj počnemo. Res hvala obema, da ste to pripravili. Tudi to, kar danes počnemo, lahko privede do tega, da bo mogoče pa nekdo na današnji osnovi najdo rešitev zase. Ne da bo čakal samo na službo. Ker služb je čedalje manj. Delo pa je. Samo treba ga je iskati v tisti smeri, kjer je. In zato vas jaz želim, tudi glede na to, da sem se sama skozi življenje prebijala na ta način, vas želim opozoriti tudi na to možnost. Podjetništvo ali samo zaposlitev je trda zadeva, ampak v tem je tudi svoboda. Svoboda pa je ena ključnih vrednot tudi v Evropski uniji. In zaradi tega imejte pogum in imejte tudi vpliv na sisteme izobraževanja, da se bo od vrtca do univerze opogumljalo mlade za to, da bo pravzaprav se širila ta možnost, da smo tudi sami mnogo tega sposobni. To delajo Američani. Pa ne samo Američani. Če se gremo na Nizozemsko ali Švedsko, potem boste videli mlade, ki znajo že v 8. razredu prodajati sir na tržnici. Pa ne zato, da bi ne imeli ravno denarja, ampak zato, da dobivajo izkušnjo. Zato, da se učijo trženja. In Nizozemci so iz mivke naredili, da cel svet zalagajo s hrano. Na mivki jim to raste. In z rožami. Cel svet. Ampak to zato, ker mlade generacije vzgajajo temu, da je treba seveda znati nekaj pridelati, se razumeti na patente, se razumeti na raziskave in razvoj, vse spada k temu, ampak potem pa tudi znati prodati. In ko se mi vprašamo, da nas je 2 milijona samo, nas je 0,5%, pa vemo, da smo pridni ljudje. Dobro, to, da se znamo med sabo prepirati, je tudi jasno. Ampak vemo, da smo pridni, da smo pametni. Ampak enostavno smo se kar sprijaznili s tem, da je tako, kot je. Ne, da bi šli res v širšo akcijo. In zato sem jaz naredila ekipo Požen Evropo, napisala tudi knjigo, ki jo boste nekateri mladi dobili, par jih je z mano in boste moja sodelavca vam jo podelila, zato ker želim opozoriti na povezanost zemlje, hrane in zdravja.
In to je lahko inovativna baza za nova delovna mesta. V Evropi je 100 milijonov kroničnih bolnikov, v Sloveniji jih je 400 tisoč. In hkrati, da je to hudo za družbo, je to na drugi strani nujno potrebno tudi, da bodo servisi tisti, ki bodo znali suportirati to potrebo, ker to je potreba družbe. In potreba družbe seveda je tudi hrana in naše zdravje je močno odvisno od hrane. Pa vem, da to pri 20 letih zdravje ne pomeni nekaj posebnega. Meni se je res delo neumno, če mi je kdo pri teh letih voščil za rojsten dan dobro zdravje, ker sploh nisem vedela, zakaj to govori. Danes seveda znam to mnogo bolj ceniti, ampak vas pa spodbujam k temu, da vzamete to kot poslovno priložnost. Dejansko povežite možnost, ki jo daje internet, ki jo dajejo programi, informacijske tehnologije, povežite zahteve in pričakovanja zdravja, ne samo v Evropi, ampak tudi v Sloveniji. In ozrite se okrog, da živimo v najlepši deželi, da živimo v deželi, kjer imamo čisto vodo, kjer lahko dihamo svež zrak in kjer imamo zemljo, kjer lahko pridelamo hrano, brez da bi potrebovali posebej jo spreminjati ali dopolnjevati po principu sodobne genetike. Skratka, tako rekoč imamo vse, ampak mi tega ne opazimo tako kot Dalmatinci, ki se ne gredo kopati v morje, ker se njim to zdi brez veze. Pa so ob morju doma. Mi se pa vsi dol vozimo, pa se hodimo kopati. Poleti v najhujši vročini. In to je ta primerjava, da dejansko mi v Sloveniji ne prepoznamo to, da mi imamo pravzaprav sebe tudi, mi imamo okolje, v katerem lahko mnogo naredimo, seveda pa je politika tista, ki je odgovorna za to, da implementira te evropske priložnosti v Slovenijo v okviru zakonodaje. In danes je Slovenija na zadnjem mestu Evropi po implementaciji reform. 64% reform ni uvedenih. Med to pa spada vse to, o čemer smo govorili. Torej, seveda je potreben tudi ta politični zagon. Ampak jaz sem danes se želela posvetiti dejansko vsebini in dejansko temu, da vam sporočim, da mladi, vi ste del rešitve, ne del problema in vzamite to priložnost. Hvala. Najlepša hvala za tako polne besede, bom temu rekla, obema poslankama, tako nekako se mi zdi, da sta vnesle eno tako pozitivn pogled, pozitivno razmišljanje, ne samo zato, ker je prvi pomladni dan, ampak je res, se mi zdi, da včasih se preveč zasidramo, preveč razmišljamo o tem, kako nam je težko in potem naredimo seveda težje korak naprej. Zato vama res obema iskreno hvala, da ste se odzvali temu vabilu in pa nas tako pozitivno nagovorili. Gremo naprej. Besedo predajam predstavniku delodajalcev v Evropskem ekonomsko-socialnem odboru gospodu Cvetu Stančiču, ki nam bo, če sklepam po vašem naslovu, povedal kaj več o nujnosti usposabljanja mladih za njihovo večjo zaposlenost. Večkrat smo že slišali, da sicer znanja imamo, da so ta neustrezna in verjamem, da nas bo zanimalo, kako razmišljate v ekonomsko-socialnem svetu. Izvolite. Hvala lepa, predsedujoča, Cveto Stantič. Stantič? Sem jaz, ampak nič kot ga. Aha, pardon. Lep pozdrav tudi z moje strani. Najprej lepa hvala informacijski pisarni Evropskega parlamenta in Državnemu svetu Republike Slovenije za povabilo na ta zanimiv posvet in za to priložnost, da podam nekaj stališč v zvezi s temi temami Evropsko-ekonomsko-socialnega odbora. Za tiste, ki morda ne veste, kaj točno v naši inštituciji počnemo, naj samo povem, da je Evropsko-ekonomsko-socialni odbor svetovalno telo Evropske unije, ki je sestavljeno izključno iz predstavnikov civilne družbe vseh držav članic, med njimi tudi mladih, taki kot ste vi v večini danes. Kaj delamo? Ko svetujemo, pišemo mnenja,
na zaprosilo treh najpomembnejših inštitucij Evropske unije, Evropskega parlamenta, Evropske komisije in Evropskega sveta. Razdeljeni smo v tri interesne skupine. V prvi skupini delodajalci, potem je skupina delojemalcev, kjer so v glavnem predstavniki sindikatov, in tretja skupina, kjer so nevladne organizacije z najširšega spektra civilne družbe. Sam predstavljam delodajalce, kot smo slišali, seveda nismo slovenske delodajalce, seveda mi nismo stalno zaposleni v Bruslu, ampak živimo in delamo v svojih državah, v svojih interesnih okoljih. Učinkovit boj proti nezaposlenosti mladim, kot smo slišali danes že enkrat, je en največjih izzivov današnjega časa. Seveda je stopnja nezaposlenosti med 15. in 24. letom vedno bila nekoliko višja kot v starostnem razredu 24 do 64, do 65 let, vendar nikoli doslej ni bila ta razlika tako velika, saj je danes ta stopnja kar dvakrat višja. Zato ni čudno, da Evropsko ekonomsko-socialni odbor posveča problemu brezposelnosti mladih zelo veliko pozornost. Na to temo smo napisali v zadnjih dveh letih več kot 10 mnenj, v katerih smo skušali predlagati ukrepe na vseh tistih področjih, ki pomembno vplivajo na zaposlovanje mladih, in sicer ukrepe z področja izobraževanja in usposabljanja, ukrepe za bolj odprt in dinamični trg dela, za povečanje mobilnosti mladih, za prožnejšo delovno pravno zakonodajo in pa za promocijo podjetništva. Ob tej priložnosti pa se želim osredotočiti predvsem danes na ukrepe, ki bi izboljšali kakovost in učinkovitost poklicnega izobraževanja in usposabljanja. Zakaj? Zato, ker sem prepričan, da je prav pomankanje delovnih izkušenj in praktičnih znanj po zaključku šolanja eden od pomembnih vzrokov za zadržanost podjetij pri zaposlovanju mladih, posebej v obdobju krize. Prevelik poudarek teoretičnim znanjem je dokazano ena od pomembnih ovir za uspešen vstop mladih na trg dela. In tudi raziskava Eurobarometra je pokazala, da kar 87% delodajalcev ocenjuje praktične izkušnje kot zelo pomemben ali so najpomembnejši kriterij za zaposlitev. Ob tem pa moram biti kritičen tudi do samih nas delodajalcev. Namreč, ko zaposlujemo in oglašamo za delovna mesta, razpisujemo delovna mesta, je pomemben kriterij, kot sem rekel, delovne izkušnje, celo eden najpomembnejših. Vendar, mladi ljudje morate delovne izkušnje nekje pridobiti in če vsi, ko razpisujemo delovna mesta, samo iščemo ljudi z delovnimi izkušnjami, ne naredimo pa skoraj nič ali pa premalo na tem, da nekje te delovne izkušnje tudi pridobijo, potem je sigurno tukaj tudi del problema. In seveda bi morali delodajalci na to gledati bolj kot na investicijo, kot na strošek. Žal, kot gledajo trenutno. Čeprav se zavedamo, da je področje izobraževanja in usposabljanja predvsem nacionalna kompetenca posameznih držav članic, pa menimo, da so tudi ukrepi na ravni Evropske unije pomembni, da jih imamo in da jih sprejemamo. Pomembni so predvsem za boljše sodelovanje, za večjo koordinacijo nacionalnih ukrepov, za izmenjavo najboljših praks in predvsem za enoten vseevropski pristop k sistemu finančnih spodbud. Vsi se strinjamo, da bo v prihodnje potrebna predvsem visoko kvalificirana in specializirana delovna sila. Do leta 2020 naj bi Evropa potrebovala dodatno 16 milijonov visoko kvalificiranih delavcev. Razlogov za take ocene je več in jih ne bom števal več, naj samo namenim nekatere. Vse krajša življenjska doba izdelkov, nove dnevno prihajajo nove tehnologije, spreminjajo trg dela. Minili so časi, ko je začetno poklicno usposabljanje posameznika pripravilo za delo za celotno življenje. Tega enostavno
danes ni več, da bi se izobrali za poklic za celo delovno dobo. Pogosto se delovna mesta selijo med različnimi sektorji in ne nazadnje izjemen pomen inovacij, ki postavlja nove zahteve pred izobraževalne sisteme. Predvsem prihaja v ospredje kreativnost in ustvarjalnost kot podlaga za inovativne pristope. Vse to seveda zahteva vse življenjsko učenje, predvsem pa pripravljenost mladih na neprestano prilagajanje. V zadnjih letih se kaže, da je posebej kritičen prehod iz izobraževanja v zaposlitev. To je bilo danes na začetku v uvodnem nagovoru tudi že omenjeno. Nujna je posodobitev sistemov poklicnega izobraževanja in usposabljanja. V nadaljevanju želim na kratko povedati in razložiti, katere ukrepe pa mi v Evropskem ekonomsko-socialnem odboru še posebej podpiramo na področju poklicnega izobraževanja in usposabljanja. Prvič, zelo podpiramo širšo uporabo kombinacije šolskega pouka in usposabljanja na delovnem mestu, tako imenovan vzporedni sistem učenja in usposabljanja. Ta daje namreč zelo dobre rezultate v državah, ki so ga že uvedle, naj omenim Avstrijo, Nemčijo, kot vodilni na tem področju, Luksemburg tudi. Pogoj je seveda čvrsta pogodbena ureditev, ki jasno določa obveznosti podjetij in obveznosti vajencev. Žal moram priznati, da so stroški razvoja in izvajanja takega usporednega sistema na začetku žal zelo visoki. Zato se mi zavzemamo, da bi Evropski socialni sklad državam in regijam, ki želijo uvesti usporedni sistem izobraževanja, pomagali z začetnim financiranjem. Drugi ukrep, ki ga predlagamo, smatramo, da je treba absolutno poglobiti partnerstvo med izobraževalnimi institucijami in podjetji. Zlasti na področju oblikovanja učnih načrtov in predvidevanja potreb po različnih kvalifikacijah. Slišali smo danes, kakšen je razkorak med potrebami in ponudbo trga delovne sile. V šolah in na univerzah žal še vedno vlada določeno nezaupanje do povezav s podjetji. Zato tudi dostikrat ni optimalne uporabe delovnega mesta kot enega najbolj dragocenih učnih okolji. V Belgiji, na primer, se v gradbeništvu dobro obnese sistem mentorstev, kjer delavci na koncu svoje kariere, torej starejši delavci, zmanjšujejo delovno intenzivnost, kar jim gre tudi v korist v takem težkem sektorju, se pravi, zmanjšujejo delovno intenzivnost, na račun usposablja mlajših kolegov. S tem se povečuje delovna intenzivnost mladih, starejšim delavcem pa pred zaključkom svoje delovne dobe ostaja več časa in energije za usposabljanje mladih kolegov. In ta sistem se je, pravim, posebej na področju gradbeništva dobro obnesel. Smatramo, da bi delodajalci dejansko morali gledati svoj delež vložka v poklicno izobraževanje in usposabljanje kot naložbo, ki se na dolgi rok gotovo povrne. Seveda pa tako visoko kakovostno usposabljanje ni poceni. Največji problem, kot vidimo tudi v Sloveniji, je pri malih in srednjih podjetjih, ki pa so praviloma največji ponudnik začetnega poklicnega izobraževanja in usposabljanja. Rešitev mi vidimo v delitvi stroškov med državo, podjetji in posamezniki. Na splošno pa ugotavljamo, da so uspešnejše prav tiste države, ki v poklicno izobraževanje in usposabljanje vključujejo vse akterje z trga dela. Tiste, ki vključujejo socialne partnerje, tako delodajalce kot tudi sindikate. In Avstrija je gotovo ena takih držav v naši bližini, neposredni bližini. Tretji sklop pobud se nanaša na to, da je treba nujno olajšati prehod iz poklicnega izobraževanja v visokošolski sistem. Mi menimo, da je to pomemben del problema.
Na vsak način bi morali povečati privlačnost poklicnega izobraževanja zlasti po srednji šoli, tako imenovanega višjega poklicnega izobraževanja. Mi smo temu področju namenili eno celo mnenje. Skratka, mladi bi morali imeti možnost napredovanja od poklicnega izobraževanja do visokošolskega izobraževanja. Termin visokošolstvo je pogosto tudi pri nas sinonim za akademsko usmerjeno univerzitetno izobraževanje kot nekakšno nasprotje poklicnega usposabljanja, pri čemer pa slednje žal mnogokrat razumemo kot manj vredno. Majhen družbeni ugled diplomantov poklicnega izobraževanja odvrača mlade tudi od te izbire. Menimo, da bi bilo potrebno spremeniti tudi način razmišljanja mladih, ne samo mladih, tudi njihovih staršev in vseh mogočih svetovalcev, ki še vedno živijo v prepričanju, da je študij na univerzi ključen za dobro zaposlitev. In še četrti sklop, prehajam v zaključkom. Menimo, da je nujno potrebno povečati primerljivost in preglednost kvalifikacij mladih kot pogoj za večjo mobilnost mladih iskalcev zaposlitev. Raznolikost institucionalnih rešitev v Evropi in nepremerljivost namreč ustvarja kar precejšnjo zmedo. Kriteriji za pridobitev kvalifikacij bi torej morali biti čim bolj enotni. In ne nazadnje, naj poudarim, da delodajalci ne nagrajujemo kvalifikacij ali način, kako smo do teh kvalifikacij prišli in kako so bile pridobljene, ampak želimo nagraditi delovni učinek. K večji mobilnosti bi prispeval tudi evropski sistem, po našem mnenju, tudi evropski sistem zbiranja in prenašanja kreditnih točk tudi v poklicnem izobraževanju. Tudi mi pozdravljamo predlog komisije za uvedbo Erasmus Plus programa, nekakšen po domače Erasmus za vajence, ki promovira čezmejno poklicno usposabljanje in srčno upamo, da bo ta program operativen še letos. Po naše bi napredek pomenil tudi predlog Evropske poklicne izkaznice. In za zaključek, spoštovani, tudi najbolj učinkoviti in sofisticirani programi poklicnega izobraževanja in usposabljanja ne prinesejo tiste prave dodane vrednosti, če nismo sposobni zagotavljati nova delovna mesta in predvsem stabilna delovna mesta za mlade. In zato je potrebna gospodarska rast, kar smo danes že slišali. Ocene so, da je potrebna stopnja gospodarske rasti vsaj približno v višini 2,5% in še od tam naprej se učinkovito nastajajo nova delovna mesta. Žal smo v Sloveniji od tega cilja zgleda še kar precej oddaljeni, ampak bodimo optimisti. Hvala lepa. Hvala gospodu Stantiču. Ni samo brezposelnost tista, ki Slovenijo tare. Velike težave imajo mladi predvsem z negotovimi oblikami dela, se pravi s prekernostjo. In o tem nam bo danes spregovorila podpredsednica za mednarodno sodelovanje pri Mladinskem svetu Slovenije, Kaja Dekleva. Izvolite. Dobar dan, pozdravljeni še v mojem imenu. V začetku bi se tudi jaz najlepše zahvalila organizatorjem za povabilo, pa upam, da vam bom saj malo približala temo prekernosti med mladimi. Izbrala sem precej poseben naslov in sicer prekernost med mladimi kot posledica nezaupanja v njihove kompetence in iznajdljivosti delodajalcev. Da bo mogoče nekoliko bolj jasno, zakaj takšen naslov, naj povem, da je brezposelnost mladih v Sloveniji povezana tudi s slovenskimi podjetji in njihovimi strategijami razvoja. Po podatkih statističnega urada naj bi imeli v Sloveniji več kot 90% malih in srednje velikih podjetij. Vprašanje pa je, koliko teh podjetij pozna strateško načrtovanje in koliko jih ima vizijo razvoja.
Z tega vidika upravljanja bi lahko podjetja razdelili na tista z dobrim vodstvom in strategijo razvoja in tista, ki te strategije nimajo. Ta druga podjetja, se pravi z odsotnostjo strategije, se bodo verjetno manj ukvarjala z načrtnim zaposlovanjem različnih profilov ljudi ter vlaganjem v njihovo izobraževanje. To so večinoma podjetja, ki se bojujejo za svoj obstoj na trgu dela in so bolj iznajdljiva tudi pri zaposlovanju. Zaposlujejo na primer delovno silo prek študentskega dela, avtorskih pogodb in podobno. Tukaj že pridemo do prvega pojava prekernosti. Ob teh pogojih poslovanja podjetja želijo delovno silo, ki je izkušena, zna ustvariti dobiček in je fleksibilna. Mladim pa se pogosto očita prav to, da so neizkušeni in nestanovitni, ob tem pa prepogosto pozabljamo na sposobnost hitrega učenja, ki ga mladi imamo, naše neformalne delovne izkušnje in že osvojene kompetence. Prva vrsta podjetij, ki sem jih omenila, torej podjetja, ki imajo strategijo razvoja, imajo jasno vizijo, kako ostati konkurenčna na trgu dela, kako zapeljati razvoj podjetja in kako preživeti krizne čase. Ta podjetja vidijo potencial v mladih. Že zelo zgodaj vzpostavijo stik z mladimi, vlagajo v njih prek štipendijskih politik, prek zagotavljanja pripravništev, prek študentskega dela in sodelovanjem pri raznih projektnih nalogah. Da bi pa dobili nek bolj splošen vtis o tem, kdo so sploh mladi na trgu dela, bi rada omenila, da približno 66% mladih do 35 let ima pogodbo za določen čas, medtem ko je med starejšimi takih le 4%. Obstajajo pa tudi skupine mladih, ki so enako ogrožene kot brezposelni, ko govorimo o socialni izključenosti in tveganju revščine. Te imenujemo NEETs in working poor oziroma zaposleni revni. Tem dvem izrazom pa javnost v Sloveniji, vsaj po mojem mnenju, ne namenja pretirane pozornosti. V nadaljevanju se jim bom torej posvetila prvim, ker jih uradno ni nikjer, drugim pa, ker nekako kažejo podcenjenost delovne sile. Ko govorimo o brezposelnosti mladih, skoraj vedno zaslišimo besedno zvezo prekernost med mladimi. Označuje tiste mlade, ki nimajo redne zaposlitve in se v bistvu selijo med različnimi oblikami, torej med študentskim delom, pogodbami za določen čas in praksami. Za mlade je to v današnji družbi le zelo slabo. Nimajo stalnih prihodkov in je s tem zelo negotova tudi njihova prihodnost. Ne morejo se vse osamosvojiti in si težko ustvarjajo družine, kar posledično vpliva na celotno družbo. V Sloveniji se to kaže na primer v staranju prebivalstva in veliki stopnji pasivnosti med mladimi. Ima pa brezposelnost mladih tudi velik finančni vpliv na državo. Poleg sredstev, ki jih namenjamo za razne ukrepe in scheme, so tu še stroški, ki jih je država vložila v šolanje mladih oseb, ki bi sicer lahko ustvarjali dodano vrednost, a namesto tega pomenijo dodaten strošek v obliki socialnih transferjev in neplačanih davkov. Opozoriti pa je potrebno še na specifiko slovenskem prostoru, ki mislim, da jo vsi poznamo, to je študentsko delo. To fleksibilno delo študentov in dijakov pregovorno, oziroma vsaj včasih v medijih, odžira zaposlitve mladim. Pa je to res? Študentsko delo, po mojem mnenju, odžira zaposlitve mladim prav toliko, kolikor mu je dovoljeno v zakonskih okvirih. Samo po sebi, torej kot delo med študijem, to sploh ni sporno, lahko bi rekli, da je prej koristno. Mladi so študentskim delom začeli nadomeščati prakse, ki so pogosto nedostopne in neplačane. Poleg tega pa je to tudi skoraj edini način, da mladi pridobijo delovne izkušnje v času formalnega izobraževanja. Zakaj torej ne delati prek študentskega servisa? Poleg zaslužka in izkušenj, ob tem še spoznaš trg dela in naveže stike z delodajalci, ki ga, na žalost, v izobraževalnem sistemu ne. Že prej sem omenila NEETs in zaposlene revne. To sta dve izjemno ogroženi skupini, ki bi v Sloveniji zaslužili več pozornosti in ukrepov. NEETs so tisti mladi od 15 do 29 let, ki se ne izobražujejo, niso v delovnem razmerju in se ne usposabljajo. So praktično neaktivni in velikokrat tudi niso prijavljeni na zavodu za zaposlovanje. Kot takim jim država z ukrepi aktivne politike zaposlovanja težko pomaga. Problematično pri tej skupini je to, da so že upupali in večinoma ne vidijo smisla v iskanju zaposlitve, saj v času gospodarske krize ne najdejo. Izgubili so zaupanje v državo in v državno pomoč, zato se v veliki meri ne udeležujejo volitev in jih politika ne zanima.
Tukaj že vidimo, kako večplasten je problem brezposelnosti mladih in kako hitro preidemo z polja zaposlovanja na polje participacije. Če se vrnem nazaj k NICOM, lahko rečemo, da kljub temu, da nekateri ta status prostovoljno izberejo, naprimer mlade družine, je veliko takih, ki jih sodi v to skupino po sili razmer. Kljub temu, da proporcionalno ta skupina v Sloveniji ni tako visoka kot v drugih državah Evropske unije, to še ne pomeni, da si ne zaslužijo dodatne pozornosti. Kot rešitev problema te skupine vidim predvsem učinkovito informiranje o ukrepih in možnostih, tako prek mladinskih kot drugih civilno-družbenih organizacij. Seveda pa so še pomembnejše preventivne rešitve, torej aktivni ukrepi za mlade, že v obdobju šolanja in v prehodu med izobraževanjem in zaposlitvijo. Zaposleni revni so tisti, ki kljub delu še vedno ne zaslužijo dovolj za preživetje. Nahajajo se predvsem v prvih službah, niso še napredovali ali pa so zaradi gospodarske krize sprejeli zaposlitev, tudi če so zanjo preveč izobraženi. Obe ogroženi skupini sta žrtev presplošnih in prepočasnih ukrepov proti brezposelnosti, ki smo jih v Sloveniji priča. Po eni strani smo zavezani evropskim pravilom in zakonom, ki pa so zaradi narave same Evropske unije včasih precej splošna. Države so tiste, ki bi mogle pripraviti učinkovite in pravočasne ukrepe za reševanje in še prej za preprečevanje brezposelnosti mladih. Tukaj bi izjemno pohvalila besede, ki so bile izgovorjene o sodelovanju Državnega sveta in mladih, ker mislim, da je to tudi prvi korak k zmanjševanju brezposelnosti. Velik problem v Sloveniji pa je tudi informiranje. Pozdravljamo trud, ki ga Zavod za zaposlovanje vlaga v informiranje mladih o jamstvu za mlade, pa vendar menimo, da to ni dovolj. V informiranje bi morali biti sistematično vključeni vsi akterji, ki se jih ta tema tiče. Torej, Zavod za zaposlovanje, razne ministrstva, mladinske organizacije in vsi drugi akterji, ki imajo dostop do mladih. Kaj pa pravijo delodajalci? Različno. Večini je skupno to, da ne priznavajo neformalno pridobljenih izkušenj in nanje tudi niso pozorni. Kot pred, na primer, 20 leti, še vedno šteje le formalna izobrazba. V pravem trenutku je bila tako narejena raziskava Univerze iz Bata, ki je pokazala, da so med najbolj zaželenimi kompetencami pri delodajalcih tudi tiste, ki jih mladi lahko pridobijo z delom v mladinskih organizacijah. Kaj nam to pove? Da so do neke mere tudi mladi odgovorni za svoj položaj. Pasivnost se ne izplača, vse več pa je delodajalcev, ki tudi so začeli priznavati neformalne izkušnje. Mladi se morajo začeti zavedati, da so časi širokega zaposlovanja mimo in da imajo na trgu dela veliko konkurenco, zato si morajo izkazati. Pogrešamo predvsem karierno orientacijo že v osnovnih šolah, ki bi mlade pravočasno usmerjala v željen in hkrati perspektiven študij ali poklic. Delodajalci pa so tudi tisti, ki bi lahko največ naredili za preprečevanje raznih zlorab pri inovativnih načinih najemanja delovne sile. Pri tem ne smemo pozabiti na državo in izkoriščanje pripravništev. V Evropi je zelo močan trend veriženja pripravništev in tako se mladi večkrat silijo iz enega pripravništva v drugo, namesto da bi jim delodajalec ponudil zaposlitev. Pripravništvo je pač cenejše, kvaliteta dela pa ostaja približno enaka. Slovenija je pa pred kratkem že začela načrtno razpisovati denar za financiranje obveznih pripravništev. Če smo na začetku govorili o inovativnih delodajalcih, ki se iz dneva v dan borijo za obstoj in niso naklonjeni mladim, pa lahko izpostavimo tudi, da niso samo delodajalci tisti, ki ne prepoznajo potencijala v mladih. Tudi mladi sami velikokrat sploh ne vemo, katera znanja in veščine imamo, saj nam je včasih koncept neformalnega izobraževanja še vedno premalo poznan. V svoj življenjepis večkrat vključimo le formalno izobrazbo, pozabimo pa mogoče na druge znanja in sposobnosti, ki smo pridobili na razne načine, tako med delom v mladinskih organizacijah, kot med delom na projektih in ostalih aktivnosti. Presenečeni bili bi bili, kako pomembno je lahko na primer pisanje projektov ali znanje priprave vabila na dogodek. Tudi to so znanja, po katerih delodajalci poprašujejo, a se marsikomu to zdi nesmiselno upisati v življenjepis. Dolgo sem tudi razmišljala, kaj bi povedala za zaključek, ampak mislim, da tema ne potrebuje toliko dodatne razprave v zaključku. Bomo videli, kako bomo sodelovali v prihodnje. Hvala. Najlepša hvala pogledu mladih. Mislim, da naslednja dva govorca
Hvala lepa za sodelovanje. Mislim, da naslednje dvema govorcema ne bo prav lahko. Namreč že gospa Kukovič je povedala, da politika je tista, ki ustvarja implementira reforme in da smo v Sloveniji na zadnjem mestu. Kar nekaj kritičnih zadev, pa tudi tega, kaj vse država, ministrstva počnajo in ste dobri, smo tudi slišali. Zdaj vabim k besedi predstavnika Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, namestnika generalne direktorice direktorata za trg dela in zaposlovanje, gospoda Zorana Kotolenka, ki nam bo predstavil izvedbeni načrt jamstva za mlade v Sloveniji in druge spodbude, s katerimi se ministrstvo trudi, da bi zajezil težave, ki jih imamo na tem področju. Hvala lepa za povabilo, hvala lepa za organizacijo tega posveta in seveda lep pozdrav vsem prisotnim. V uvodu bi rad pozdravil nekatere besede govornikov pred menoj. Mislim, da so zelo jasno pokazali, da zaposlovanje ni ločen del problema mladih, ampak da so stvari tako večplastne, da so med seboj povezane. In seveda mi na Ministrstvu za delo skušamo reševati le en segment tega problema. Smo tudi na koncu te verige, iz katere pridejo vsi tisti, ki so se odločili za napačen študij, za napačno izobraževanje, iz katere pride skratka vse, kar se pač dogaja na trgu dela in mi seveda skušamo na koncu tega reševati. Zato menimo, da je tukaj res potrebno en širši pogled na stvari in pa zelo veliko koordinacije med posameznimi resori. In pa mnogokrat v družbi opažamo tudi to, da nekako vse pripisuje pri tem vladi prevelika, bom rekel, kritika in pa prevelike, a pa premajhne zasluge, bom temu rekel, pa v šali bolj kot zares, kajti vsi zakoni, ki jih sprejemamo in vse reforme, ki jih delamo v nekem dialogu z vsemi stranmi in so na koncu nek naš skupen dogovor, kako se problema lotiti. Zato jamstva so le majhen del odgovora na to problematiko, ki jo mladi danes v družbi imajo. Naj v uvodu povem, da je bilo veliko dialoga z mladimi okoli tega, mogoče tudi veliko nerazumevanja o tem, kaj sploh jamstva so. Pričakovanja za jamstva so bila prevelika, kajti jamstva so le majhen del odgovora na problematiko v družbi, zato potrebujemo širšo strategijo in naj tudi pojasnim to, da se z reorganizacijo tudi urad za mlade prenaša pod predsednico vlade in tudi, da se pripravlja celovita strategija za mlade, ki bo seveda širše nagovorila ta problem kot jamstva, ki jih bom danes predstavil. Drugo, kar opažamo v naši družbi, je tudi, da je pri tej naši gospodarski strukturi, kjer imamo, kot je že kolegica povedala, izrazito veliko število majhnih podjetij, niti ne srednjih. Po evropski klasifikaciji imamo v Sloveniji več kot 92% majhnih podjetij, kjer seveda ni dovolj časa za strateški premislek o prihodnosti in zato so včasih tudi odločitve nekoliko naravnane na sedanji čas in malo manj v prihodnost. Pa tudi delodajalci, vsaj del delodajalcev, kot opažamo v naših ukrepih, se ne zaveda bistvo, da je vlaganje v kadre izredno pomembno in vsaj tako pomembno, kot je vlaganje v seveda stroje in v tehnologijo. Toliko za uvod, jaz bom skušal jamstva postaviti nek širši kontekst in čisto kratko povzeti stanje na trgu dela, kaj jamstvo je in pojasniti, zakaj imamo znotraj tega zgodnje ukrepanje in pa seveda podporne ukrepe, ki so za mlade mogoče najbolj zanimivi, kajti nudijo jim te spodbude, ki jih lahko koristijo, ko se predstavljajo na trgu delodajalcem. Ob tem pa bom še na koncu dodal nekaj ostalih spodbud, kajti to problematiko rešujemo že nekaj časa in tudi izven jamstev imamo kar nekaj spodbud za mlade. Zakaj začenjam z družbenim bruto proizvodom? Zato, ker je ključen za to, da nastajajo delovna mesta in ker brez rasti novih delovnih mest ni in ker brez novih delovnih mest tudi naša politika zaposlovanja ima zelo omejen domet. To mislim, da se premalo krat zavedamo in popolnoma jasno je, da v razmerah, kjer gospodarski, kjer GDP upada, ne moremo pričakovati, da bo zaposlovanje naraščalo, ta korelacija obstaja in je ni mogoče zanika. Tudi danes je bilo povedano, da delovna mesta začenjajo nastajati pri rasti, ki je višja od 2,5%, sam mislim, da nekoliko prej, ampak vseeno
to je ključ do tega, da se pač problematika začne reševati v podpori vseh ostalih ukrepov. Tukaj vidite, da imamo neko Evropo dveh hitrosti, temnozelene države so tiste, ki presegajo 120% poprečja v Evropski uniji, in pa tiste rumene in svetlo rumene so tiste, ki so seveda krepko pod poprečjem, predvsem nove države članice, ki so na vzhodu in pa na jugu. Ko pogledamo seveda nezaposlenost, dobimo prav obratno sliko, to, kar je rumeno, je boljše, kar pomeni, kjer je več gospodarska, kjer je več gospodarske aktivnosti, je seveda več zaposlovanja in ta povezava je popolnoma logična. Zato seveda je treba tudi v tej luči gledati vse te naše ukrepe, ki jih na nek način predstavljam v nadaljevanju. To je gibanje tega, kar se je dogajalo v Sloveniji v zadnjih petih letih ali pa šestih od začetka krize. Vidite, da smo bili v letu 2008 oziroma začetku 2009 na najnižji ravni brezposelnosti sploh v zgodovini te dežele. To je raven, ko že trg dela skoraj ne funkcionira, ker imajo delodajalci problem najti ljudi, ki bi bili pripravljeni delati. Prispeli smo do 129 tisoč v tem trenutku in napovedi sicer za prihodnost so nekoliko boljše, bo pa nekaj časa trajalo, da se ta trend zasuče v nasprotno smer. Mogoče še to, da v bistvu imamo v Sloveniji kombinacijo ciklične in strukturne brezposelnosti. To je zelo ključen podatek za tole, kar ste tudi slišali pred menoj. Strukturna brezposelnost pomeni, da imamo del nezaposlenih, ki imajo znanja, ki jih gospodarstvo ne išče. Ciklična pa seveda, da je to povezano s tem, da smo imeli izrazit upad gospodarske aktivnosti v zadnjih letih. En del je seveda rešljiv z gospodarsko rastjo, pri drugem delu pa so potrebna vlaganja v usposabljanje in izobraževanje. Zdaj, pri nezaposlenosti mladih ali pa brezposelnosti mladih vidite, da je slika spet na jugu in pa vzhodu EU-ja precej težja kot kje druge. Izstopajo dežele, tudi regije v Španiji, ki imajo tudi 70% brezposelnost mladih, kar je seveda prava tempirana bomba, če lahko tako rečem. In ta problem je resnično znotraj Unije velik, v luči tudi vsega tega, kar ste slišali od govornikov pred menoj. Vsa znanja, vse, kar so mladi pridobili na svoji poti do konca izobraževanja, gre v leto ali dveh popolnoma v nič in seveda tudi družba na ta način izgublja veliko, veliko potencijala. Brezposelnost mladih v Sloveniji ni od včeraj. Mi smo imeli že leta 2009 28 tisoč mladih brezposelnih do 29 let. Vidite, da je bil izrazit porast v času pojava gospodarske krize, to je v letu 2008. Tam smo iz neke popolnoma dobre situacije, sicer z neko prikrito brezposelnostjo zaradi študija, bili pokazalniki med tremi, štirimi najboljšimi državami in potem se je pa zgodil ta prelom, ki se je pa potem nekako ponovil v letu 2013, ko smo seveda preskočili še v nekoliko višjo fazo in imeli to rast, ki je tudi omogočila pridobitev dodatnih sredstev iz pobude za mlade. Toliko o stanju na trgu dela, dajmo nekaj o napovedih povedati, ki so vseeno bolj optimistične, kot je bilo tole za nazaj. To so nove napovedi Umarja za Slovenijo, napoved za 2014 je popravljena bistveno navzgor, iz negativne rasti v pozitivno, tudi za 2015 in 2016 kaže na pozitivno rast, upamo seveda še na večjo in to seveda pomeni, da lahko trende letos in drugo leto obrnemo v drugo smer in to nas mora navdajati vseeno z nekim minimalnim optimizmom, da se bodo stvari postavile ali pa obrnile v pravo smer. Zdaj, pomembno pri tem je seveda povedati, da takoj z rastjo ne pridejo nova delovna mesta. Tukaj je vedno nek časovni zamik, zato pričakujemo večjo rast zaposlovanja v letu 2016. Letos še mogoče nekoliko več brezposelnih, pri tem opozarjam tudi na enotno evidenco vpisa, ki se obeta v letošnjem letu in na določeno število mladih, ki bojo seveda izgubili status študenta in se letos prvič pojavili v neki obliki med brezposelnimi. To je seveda nek priliv, ki bo ta trend mogoče kratkoročno poslabšal, dolgoročno pa bomo pač skušali se odzivati še močneje. Jamstva za mlade so, kot sem že povedal, samo en del odgovora na to, kar mlade danes teži v družbi.
Mi smo ena redkih držav v Evropi, ki smo se odločili do jamstva do 29 let. Razlog je popolnoma jasen, problem brezposelnosti mladih se je v Sloveniji iz kategorije do 25 let zamaknil v tisto do 29 oziroma do 30 let. Ne samo to, tudi preko 30 let imamo že kar precej problemov in zato smo pač se odločili, da bomo vključili v ta jamstva vsaj tiste do 29 let, kar pač nekako Evropa omogoča. Vsebujejo 36 ukrepov, mi smo med te ukrepe vključili tudi ukrepe, ki ne prispevajo neposredno k temu, da se štejejo v nek ukrep, ki je mladim omogočil v tisti vstop v kazalnik, da jim je v 4 mesecih nekaj ponujeno. To je ključno zato, ker so tudi okolje, v katerem se vse skupaj izvaja, je zelo pomembno za končne rezultate. Gre seveda za rezultate za zgodnje ukrepanje, ki bom predstavil malo kasneje. 23 je pa takšnih, od tega 4 reformni, ki pa pomenijo zaposlovanje in usposabljanje mladih, to je to, kar jim pač z jamstvi želimo ponuditi. Več kot 150 milijonov sredstev v 2 letih, od tega bo več kot 2/3 iz evropskih sredstev, evropski socialni sklad je ključen na tem področju, brez teh evropskih sredstev, naj kar na glas povem, seveda teh ukrepov ne bi bilo, že vsa zadnja leta predstavljajo v naši politiki zaposlovanja več kot 60%, na trenutke tudi 80%, zato so izjemno pomembna. Trenutno smo sicer v fazi, ko se pogaja nova finančna perspektiva in zaključuje stara, tako da eno prehodno obdobje, ampak tudi nova bo zelo podpirala tole, kar zdaj tukaj predstavljam. Dodaten vir je seveda pobuda za mlade in ker je v javnosti mnogo nejasnosti o tem, kaj je pobuda in kaj so jamstva, nekaj takoj pojasnim, da jamstva so to, kar vidite spodaj zapisano kot definicijo, da bomo vsakemu mlademu brezposelnemu do 29 let v prvih 4 mesecih brezposelnosti, ko se prijavi na zavodu, ponudili bodi si usposabljanje, bodi si vključitev v izobraževanje ali ponudili zaposlitev tudi s pripravništvom, plačanim seveda, kar želimo pač s temi jamstvi v naslednjih 2 letih doseči. To je ključno za aktivacijo, to je ključno za to, da nekdo, ki se je izobraževal, ostane v stiku z trgom dela in da v bistvu lahko išče tudi svoje priložnosti naprej. Zato so jamstva zastavljena nekoliko širše, kot je osnovna definicija, kar se ukrepov tiče, je pa seveda to popolnoma logično. Ti ukrepi se stopnjujejo po času trajanja brezposelnosti. Nekateri ukrepi nastopijo takoj, ko se človek prijavi v evidenco brezposelnih. In tu so seveda ključni tisti, ki lahko tudi malo bolj dolgoročno vplivajo na stanje na trgu dela. Preventivni že pred brezposelnostjo so izredno pomembni. Takoj po nastanku brezposelnosti seveda zavod ima nalogo, da tudi s krepitvijo pri teh ukrepih z mladimi ukrepa hitro in takoj. Po 3 mesecih se ti ukrepi še kar povečajo, po 4 mesecih se pa dodajo še mnogi ukrepi, ki pomenijo spodbude za zaposlitev. Časovno smo malo omejeni, zato ne bom hodil v podrobnosti, je pa pomembno, da v bistvu po sklopih povemo, kaj pomeni kakšna zgodba na tem področju. Karierna orientacija, ko ste danes slišali, na tem področju ključna. Mladi danes niso prav v prijetni situaciji, ko se odločajo za poklic, če je naša generacija imela to možnost, da smo se za poklic odločali s srcem, mislim, da je treba danes veliko razmišljati tudi o tem, kakšne so poklične možnosti, če se človek za študij odloči ali pa za neko poklicno pot odloči, kajti to je ključno za celotno poklicno pot posameznika in tukaj so seveda mladi mnogo težjem položaju, kot so bile generacije pred njimi. In to, kar država mora tukaj narediti ali pa kaj moramo skupaj postoriti, je, da omogočimo informacije o tem, kaj bo v prihodnosti iskano, kateri poklici so perspektivni, kakšne možnosti bodo imeli na trgu dela, s kakšnim znanjem bodo imeli boljše možnosti in vse to, kar vidite tukaj napisano, pač gre v tej smeri. To zgodnje ukrepanje in aktivacija pomeni, da razširimo to vseživljenjsko karierno orientacijo vse do ravni osnovne šole, da uvedemo neko zavedanje v tej družbi, da smo vsi odgovorni za to, da skušamo iskati med srcem in med razumom tiste poklice, ki nam bo omogočili, da bomo na trgu dela uspešni, da skušamo bolje napovedovati bodoče potrebe na trgu dela, ki so seveda ključne pri tem, kakšne informacije bomo dali mladim, ko se odločajo za poklic. Tudi sistem beleženja in priznavanja neformalno pridobljenih znanj je pomembna na tej poti, seveda je stvar delodajalcev, koliko so ga pripravljeni upoštevati.
Ključno pa je seveda praktično usposabljanje pri delodajalcu v času izobraževanja in vajeništva. To je tisto, mi smo v dualni sistem že v tej deželi imeli, ni se dobro prijel, žal, in to je tudi nek kazalnik, da mogoče se ne zavedamo vsi te družbi, da je treba tukaj delati skupaj. Brez delodajalcev, brez njihovega zavedanja, da je treba vlagati v kadre, je seveda takšne programe težko izpeljati, zato je tukaj nekaj, kar nas čaka še veliko dela v prihodnosti. Je pa seveda to ključno za to, da pridejo na trg dela mladi s tistimi znanji, ki jih delodajalci iščejo in to jim seveda omogoča tudi boljšo pot. Zdaj pri tem, kar želimo zastaviti predvsem bolj dolgoročno, so številni ukrepi, kjer skušamo pač spodbujati ustvarjalnost in podjetništvo. To so ukrepi, ki izvajajo kolegi iz Ministrstva za gospodarstvo. Gre za to, da skušamo zavedanje v podjetništvu spraviti na pozitivno raven, na pozitivno naravnanost, kajti podjetništvo je v naši družbi žal dobilo malo negativnega prizvoka zaradi vseh takšnih in drugačnih ekscesov, ki se dogajajo, SPI-izacije, kot pravimo temu procesu, pa je podjetništvo v bistvu zelo pozitiven proces, ki smo ga pa pri nas nekoliko zapeljali v napačne vode na določenih področjih in tukaj seveda je prostor, kjer bo treba veliko narediti. To, kar pa mi lahko naredimo, je pa seveda, da štipendijami spodbujamo mlade, da se odločajo za tiste poklice, ki so na trgu dela iskani, pa med mladimi mogoče ne toliko priljubljeni. Da imamo tukaj vsi skupaj problem, kaže tudi na to, da kadrovske štipendije niso nikoli podeljene do konca, kar pomeni, da mladi v tistih poklicih, ki so iskani, se dobro zavedajo, da mogoče se ni smiselno vezati na delodajalca, kar bo imeli pri prihodu na trg dela s svojim poklicem še več možnosti in še boljšo izbiro. Tako da tukaj seveda gre za dolgoročni premislek obeh strani, da je smiselno se povezati že v času študija in da prva služba pomeni tudi nekaj, kar pomaga posamezniku pri karieri. Deficitarne štipendije kot novost v letošnjem letu so prav tako pomembne. Politika štipendiranja bo do poletja sprejeta in razpisane te štipendije, kjer bomo skušali še dodatno spodbuditi mlade, da gredo v to smer. Štipendije Ad Futura so tiste, ki omogočajo študij v tujini. Naj poudarim, da vsak mesec tujine in Erasmus, ki smo ga na pobudo mladih sicer brisali iz te sheme jamstev, iz meni nekoliko nerazumljivih razlogov, je nekaj najboljšega, kar se je mladim v Evropi zgodilo. Erasmus je tako pozitivna izkušnja, tako koristna izkušnja za vsakega posameznika, ki gre v tujino, ki zagotovo vpliva na njegovo osebnost, da na trgu dela nastopa bolje in da ima več možnosti. Nesporno je to tako in tukaj je seveda apeliram na vse, ki imajo kakršnakoli možnost, da karkoli postorijo v času študija, pogledajo tujino, da to storijo in tudi, če je možnost, da študirajo v tujini, štipendije za to so na voljo, šolnine za to so na voljo na javnem skladu za razvoj kadrov in štipendije. To so tiste stvari, kjer skušamo nekoliko bolj dolgoročno gledati, potem pa pridemo na to, kar mlade seveda kratkoročno v tem trenutku zanima, vsi programi, ki so jim na voljo. Informiranje je pri tem ključno, danes je bilo tudi veliko povedano na to temo, mi smo ravno včeraj imeli sestanek delovne skupine za pač neko implementacijo tega, a spremljanje implementacije teh jamstev. Vsi skupaj smo skušali iskati možnosti, po katerih kanalih mlade ljudi informirati, kaj jim je v resnici v tej družbi na voljo. Seveda, klik je na vaši strani, da pridobite informacije, naše pa je, da jih v pravi meri in po pravem kanalu posredujemo. Naj povem, da so te informacije v veliki meri dostopne na spletni strani Zavoda za zaposlovanje, tudi na spletni strani našega ministrstva, da bo v dveh mesecih pripravljena aplikacija, ki bo mladim omogočala, da bodo v vsakem trenutku, glede na svojo starost in občino stalnega prebivanja in čas trajanja brezposelnosti, vedeli, kateri ukrepi so jim na voljo. To bo mogoče pogledati na telefonu, ko se boste k delodajalcu odpravljali na razgovor za zaposlitev, da boste lahko sebe ponudili v paketu s spodbudami, ki jih država pač omogoča. Teh spodbud bo veliko, mogoče bi izpostavil samo nekatere. Prvi izziv je program, ki ga bo vlada predvidoma potrdila še ta mesec. Gre za financiranje iz nove finančne perspektive in se bo potrdil še pred novo finančno perspektivo. Vsebuje pa tudi sredstva te dodatne pobude, ki jih je Evropa namenila tistim državam, ki imajo posebne probleme in v Sloveniji v ta del pade vzhodna Slovenija, kjer je brezposelnost višja kot v zahodnem delu. In prvi izziv, ki ga pripravljamo, bo program v vrednosti 22 milijonov evrov, ki se bo izvajal za brezposelne, ki imajo stalno prebivališče v vzhodni Sloveniji
in se bodo zaposlili pri delodajalcih v vzhodni Sloveniji. To je pač namen teh sredstev, da se porabijo v takšnih regijah, kjer je problem brezposelnosti še višji kot druge in seveda je ključno, da vlada ta program potrdi še pred potrditvijo nove finančne perspektive. Objavljen bo predvidoma aprila. Mnogi od teh ukrepov, ki vidite tukaj, se že izvajajo, podjetnost, spet podjetništva, zelo pozitiven program, ki mlade vodi do neke podjetniške poti. Tudi spodbujanje samo zaposlovanje želimo dvigniti na višjo raven za skupnim nastopom ministrstev in ustvarjanjem nekega spodbudnega okolja. Delovni preizkus, usposabljanja na delovnem mestu in podobne zadeve vodijo mnogokrat do zaposlitve. Tukaj bi znova opozoril, to je najboljše povezovanje z gospodarstvom, ki si ga lahko kdorkoli sploh umisli. Recimo usposabljanje mladih na delovnem mestu, vam lahko povem, da delodajalec nima obveznosti, da mlado osebo zaposli, ko je usposabljanje končano, vseeno jih se 50% v prvih šestih mesecih po končanem usposabljanju zaposli. Zato so ti programi tako pomembni, ker pomeni to, da se z delodajalcem povežete, mrežite, pridobite kontakte, pridobite ves tisti networking, ki ga potrebujete pri iskanju zaposlitve in ko delodajalci iščejo mlade, da bodo seveda vsi svetovalci povedali, da zbirajo med tistimi, ki so jih imeli možnost probati in spoznati. Tudi nekateri ukrepi na področju kulture so tukaj pomembni, luštni mali ukrepi, ki pomenijo neke tržne niše, izvaja se že od novembra lani oprostitev plačila prispevkov delodajalca, to je interventni zakon, ki je bil omenjen, ki se prijema, do konca januarja smo imeli 761 vključenih, kar pomeni, da je januar prinesel 500 novih zaposlitev za nedoločen čas zaradi tega zakona. To so spodbudni podatki in mislim, da je prav, da jih tukaj povemo. Nadaljevanje teh ukrepov, mentorske scheme, pripravništva, seveda mi kot ministrstvo apsolutno zagovarjamo plačana pripravništva, ne bom v tem pogledu popolnoma jasen, pripravništva so ključna tudi zato, da se poveže tistega, ki išče zaposlitev in delodajalca, tudi da se dokonča včasih izobrazba, ki zahteva pripravništvo za dokončanje formalnega izobraževanja. Mentorske scheme pa so program, ki smo ga uvedli v lanskem letu, ni se še popolnoma prijel, trudimo se informirati delodajalce in mlade o pomenu tega programa, ker v tej družbi mnogokrat tudi ne vemo, kako pomembno je prenašanje znanj iz starejše generacije na mlade in ta program je resnično dober, izvaja ga javni sklad za razvoj kadrov in štipendije in razpis bo odprt celotno letošnje leto. Zdaj drugih posebnih stvari jaz tukaj ne bi izpostavljal, ker jih je veliko in ker smo časovno omejeni, posebej bi mogoče poudaril še pri tem, da smo posebno pozornost pri tem dialogu z mladimi namenili podjetništvu. Podjetništvo je en velik izhod iz krize, pa seveda ne ta prisilna espeizacija, ampak podjetništvo v pravem pomenu te besede, zato smo se skupaj z vsemi resorji in dogovorom z mladimi odločili, da pripravimo do začetka naslednjega leta nek enoten program ali platformo za spodbujanje podjetništva, ki bo poskrbela za to, da bomo vsa ministrstva prispevala svoje resurse in da bomo poiskali možnosti, kako promovirati podjetništvo že v šolskem sistemu od osnovne šole naprej, kako pomagati vsem tistim, ki imajo podjetniško idejo in želijo na to pot, da se na to pot čim bolje pripravijo, skratka priprava na samo zaposlitev in da imajo v prvih letih svoje podjetniške poti kar najboljšo spodbudo, obene pa da jih nekako razvrstimo na tiste, ki želijo upravljati bolj enostavne zadeve ali pa nekoliko bom rekel, bolj takšne, ki so namenjene tudi tveganemu kapitalu, pa inkubatorjem, kjer se izvajajo do sedaj. Skratka, skušamo z nekim diferenciranim pristopom doseči nek korak naprej in to mislim, da so ta jamstva pripomogla veliko k temu. O tem se pogovarjamo tudi pri novi finančni perspektivi v okviru pametne specializacije, tako da tukaj resnično pričakujem en preboj, ki smo si ga leta želeli. Mnogo je še drugih spodbud, jaz jih ne bi vse navajal, včasih že imamo tudi občutek, da je spodbud preprosto preveč in da se delodajalci v njih ne znajdejo, predvsem pa, da so mogoče tudi, kar se tiče izvajanja, da se malo posujemo s pepelom, nekoliko prekomplicirana in administrativno zahtevna. Mi imamo v treh regijah, ki imajo razvojne zaostanke, že danes povračila prispevkov za vse, ki jih zaposlujete za obdobje enega leta, seveda. To so skupine, ki se lahko vključijo, recimo po teh treh, po zakonu o regionalnem razvoju.
Tudi v Pomurju imamo posebne spodbude, ki izvirajo še iz časa zakona o Pomurju. Imamo številne spodbude, ki so v zakonu o dohodnini, ki so v zakonu o zaposlovanju invalidov, zaposlitveni rehabilitaciji invalidov, ki so seveda še v kakih drugih zakonih, tudi v zakonu o pokojninskem in invalidskem. Zato je seveda tudi na državi, da skuša malo te spodbude poenotiti, narediti še bolj enostavne in za delodajalce bolj zanimive. V zaključku naj povem samo to, da mi smo izredno veseli tega, da se pogovarjamo. Mi se z mladimi smo pogovarjali tudi v preteklih letih, ta jamstva niso začetek naših pogovorov, z mladimi ves čas delujemo pri vseh teh zadevah, ki so iz našega resorja, od štipendiranja do ne vem česa, so vsi ti, vse te zadeve se nekako usklajujejo z njimi in to seveda pomeni, da z obeh strani potrebujemo strpen dialog, čim več dobrih idej in pa iskanje skupnih rešitev. Kajti le tako bomo naredili nek napredek, ne mislimo, da smo tisti, ki imamo najboljše rešitve, zato smo odprti za dialog in skušamo na ta način pripeljati ukrepe do te meje, da jih razumemo kot naše skupne ukrepe. Ne bodo se verjetno vsi ukrepi obnesli kot najboljši, jih pa skušamo čim bolj evalvirati, pogledati, kako uspešni so bili, se o tem odkrito pogovarjati in jih nadomestiti mogoče z novimi boljšimi. Tako da tukaj je prostor odprt, da se o tem veliko pogovarjamo, v okviru različnih delovnih skupin, tudi resori se med seboj pogovarjamo več kot včasih mogoče zgleda na prvi pogled, zato upam, da bo tudi ta rast gospodarska v prihodnosti pomenila glede na demografsko sliko, da se bo brezposelnost mladih začela kar relativno hitro razreševati in probleme bomo imeli v prihodnosti, vsaj jaz tako pričakujem, v kakih drugih starostnih skupinah brezposelnih, že danes jih imamo, recimo pri tistih nad 50, tudi zelo velike probleme, na tem mestu kar na glas tole povem, in tisti problemi bodo še večji in bodo težje rešljivi kot ti, o katerih se danes pogovarjamo. Če bo le gospodarska rast in bodo ti ukrepi seveda s tem pripomogli k temu, da bo zaposlovanje večje. Toliko iz moje strani, hvala lepa. Najlepša hvala gospodu Zoranu Kotolenku za izčrpno predstavitev ukrepov. Moram reči, da niso tako neuspodbudni kot smo pričakovali in seveda brez Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, ki se je prijazno odzval našemu vabilu, tudi ne gre. Med nami je gospa Marlen Skarlovnik, vodja sektorja za podjetništvo na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo. Izvolite. Lep dobro dan še z moje strani. Kot dopolnitev ukrepov še strani Ministrstva za gospodarstvo smo se za danes fokusirali seveda na to, kar je predvsem za zaposlovanje mladih je in tudi, kar je z naše strani izredno pomembno v preventivne ukrepe. Menimo namreč, da je tisti največji del, ki ga moramo narediti, za katerega pa ne bo kratkoročnih učinkov za pričakovati, je na preventivi. Se pravi, da bomo te kompetence, ki jih mladi rabijo, ustvarjalnost, podjetnost, inovativnost, začeli vzgajati že skozi v bistvu vso življenjsko obdobje od vrtca naprej in da bo tudi komponenta same sistemske rešitve šolskega sistema. Kot smo že prej rekli, kolegi so že izpostavili to vrzel med kadri, ki so na trgu in to, kar gospodarstvo rabi. Različne stvari so pri tem, bistvu, ki se izkažejo, eno je ta manko teh kompetenc, nad katerim gospodarstvo nasplošno toži, se pravi premalo izkustvenega znanja, premalo tega, da bi lahko se takoj vključili ali pa zelo hitro mladi vključili v procese delovne in seveda potem tista druga vrzel, ker pač imamo na trgu kadre z drugimi poklici, kot jih mogoče gospodarstvo rabi. To, kar sem že prej izpostavila in nas kar
boli, no, je to, da inovativnost, te kompetence padajo. Padajo za starostjo otrok, za tem lekosošolskem sistemu oziroma v izobraževalnem, ta inovativnost pada in seveda vsi vemo, ne glede na to, ali se bomo, kot se boste mladi zaposlili kot samozaposleni ali pa boste iskali zaposlitev pri nekom, pri delodajalcih. Ne glede na to, vsi bodo pričakovali, da ste inovativni, da ste ustvarjalni, da dajete neko nove rešitve in zato mislimo, da je to res, res pomembno. Mogoče, ja, z minister, mi zdaj, ker kot ministrstvo za gospodarstvo skušamo tukaj pri pomoč z pilotnimi projekti, z dodatnimi programi in tukaj prej smo UPI slišali od kolega Kotolenka, mi UPI uporabljamo, tudi moj naslov je bil danes mladi UPI, UPI z veliko, ker so to kratice za ustvarjalnost, podjetnost in inovativnost. In UPI se nam se pri pisanju tega, v bistvu, ko so s kolegico delale, sploh bila pozorna, da imamo tudi pri start-upih, so vedno se nam ti UPI pojavljajo in res, mi verjamemo, da je, kot smo vsi zdaj poudarili govorci, da je na mladih seveda ta nov zagon in ta nov preboj, ki ga lahko naredimo. Kaj mi konkretno delamo pri, v osnovnih šolah in srednjih šolah, je, da usposabljamo tako učitelje, se pravi tisti, ki lahko vplivajo na to, da bodo v šolah, v vrtcih drugače učili, zaenkrat smo samo v osnovne in srednje šole posegli, dajemo poudarek obšolskim dejavnostim, organiziramo start-up vikende, recimo poletno šolo podjetništva in moram reči, da odziv strani mladih je izredno dober. Tudi strani učiteljev, večinoma zelo pozitiven pristop in ampak seveda je tu veliko, veliko prostora, da še lahko isto za nas, da skupaj kaj naredimo. Samo sem hotela nanizati, kaj se potem dogaja, recimo iz poletnih šol, iz teh start-up vikendov, iz teh krožkov, izidejo seveda najrazličnejše stvari. Sami tekmujejo potem znotraj v teh šolah, v teh skupinah in potem tekmujejo mednarodno. Tu so eni trije primeri, ki so tudi na mednarodni ravni potem uspele te ekipe ali posamezniki se uveljaviti. To bo v bistvu sam za ilustracijo. Naši UPI, ki smo jih izvajali v osnovni šoli, drugi razred, je bil izziv narediti poslovni načrt, ampak seveda to ni bilo mladim predstavljeno kot poslovni načrt, ker to so fraze, ki jih mi uporabljamo, oni se s tem nič ne znajo pomagati. Ne. Rožica, ne, izzivi so bili in ta deklica si je to izbrala. In če, jaz bom sam preletela, ampak je res to, da se vidi, koliko potencijala je v toliko mladih otrocih. Ne. Mlado podjetje, naredili so vse, naredili so raziskavo trga za tem, kaj potrebujemo, kje bodo to dobili. Ne. Prav ne, vidimo res otroška zadeva, ampak že kar trg, ne. So si poiskali, vedeli so, kdo jim bo pomagal, zdaj imamo tvegane kapitaliste in poslovne angele in vse druge, ne? Ampak ti naši prvi poslovni angeli in to so vse eno naši domači, tisti, ki nam zaupajo, zdaj ali uspemo koga drugega prepričati, ampak naši sigurno. Ne? Mamina pomoč, se pravi mentorstvo, ne? V našem jeziku, trg, ne? Kdo bo zdaj to kupil, seveda in Vse so naštudirali, kje, kdaj, s kom, evo, marketing, ne, šolski radio, plakati po šoli. In to je primer, ki sem ga prav zavestno izbrala zaradi tega, ker pokaže, ok, v drugem razredu zmorejo to, v srednji šoli zmorejo bistveno več, študenti zmorete stvari, ki včasih so ne predstavljive. Mene vsako kratko gremo na kako tako stvar znova preseneti, res, znate, mislim, mladi imajo ideje in potencijala in tistih nekih, ki potem starejši generačeni. Evo. In tu so tudi neka SWOT analiza, bi rekel, ne, kaj se lahko zgodi tudi slabega. Ne. Se pravi, ja, to mladi znajo narediti in to mi želimo spodbujati. Mi smo šli v stran, moram reči, pred leti se je ministrstvo za gospodarstvo osredotočalo na to, da smo želeli, da se predmet podjetništvo uvede v šolski sistem. Zdaj smo šli že pred leti stran od tega, ker smo rekli,
Kurikulum je zabasan, mladi ste preobremenjeni, učitelji so preobremenjeni, vsebin je preveč. Mi sam želimo, da se skozi vse predmete na malo drugačen način, da se tudi ta podjetniška, v bistvu te kompetence res pridobiva, da se pozornosti več polaga na to, da pridemo do takih stvari. Ne. Tu so potem osnovnošolci, to so bili konkretni projekti, eni so delali predstave in so jih potem tržili in se spomnim, moja hčera, ki je bila čisto na ključju vključena v ta program, je rekla, je imela ful težavo s tem, da oni to pa zdaj vstopnice prodajajo, mami, ti boš pa morala to plačati, ne, ko prideš. Sem rekla, tudi za vse drugo plačam, če se nekdo potrudi, če je delo, če je vse to neki vložek, to je seveda nekaj vredno in s tem so si seveda oni kupili sladoled potem, ne, ampak hočem povedati, znali ta marketinški del je bil komponiran, ker kot smo prej od kolegov, kot kolegic poslank slišali, ni samo raziskave in razvoj, treba je to tudi znati, prodati, ker drugače pač te zadeve niso dost vredne. Ne. Zdaj mogoče na kratko o poklicnem in strokovnem izobraževanju, smo že tudi kar nekaj slišali, dualni sistem smo poskusili, se ni obneso, bomo videli, kaj prihodnost ne prinese. Jaz sem bila pred kratkim v Münchnu, Nemci zelo, zelo propagirajo ta njihov sistem in ga ponujajo tudi drugim državam in sicer in seveda imajo tehtne argumente. Ne. Brezposelnost v Nemčiji je izredno nizka med mladimi tudi zaradi dualnega sistema. Ne. Seveda to pomeni pri nas korenito korenite spremembe zakonodaje, res neke posege, tako da bomo videli, kako dalje. Mi v tem delu poklicnega in strokovnega izobraževanja nudimo komplementarni del Ministrstva za šolstvo in sicer mi pokrivamo del stroškov delodajalcev, če se odločijo, da te mlade vzamejo k sebi na izobraževanje. Potem naslednjo, kar nudimo, so univerzitetni inkubatori. Tu gre že za študente, univerzitetni inkubatori so na vseh treh javnih univerzah. Kaj oni nudijo? Nudijo najprej, kaj je njihova naloga. Njihova naloga je identificiranje idej, motivacija mladih, da začnejo o tem razmišljati. In ko so nekateri mladi, se izkažejo, da imajo kakšno idejo, pridejo do njih, oni imajo mentorje, imajo izkušnje, imajo infrastrukture, se pravi od prostorov do drugih stvari, ki vam jih lahko nudijo, da vam pomagajo pri realizaciji te ideje. Oni dejansko pomagajo, da pridete do podjetja in vas na tej poti spremljajo. Kar je tudi novo, je to, da so vključili program Go Global, se pravi ne samo v Sloveniji, na te prve korake, ko so tako daleč skupaj s Tehnološkim parkom Ljubljana, vas pospremijo tudi seveda na globalni trg, mentorje vam omogočijo na teh tujih trgih in vam, kolikor se odločite, ali širiti na drug trg, ali v bistvu oditi na drug trg, vam tudi tam dalje pomagamo. To je nekaj primerov zopet uspešnih ekip, ki so nastale iz univerzitetnih inkubatorjev. Veliko krat so podjetja, ki so v univerzitetnih inkubatorjev, čeprav to ni pogojeno, niti kakor drugače, so povezane s tem naslednjim programom. To je program za zagon podjetij. Izvaja Slovenski podjetniški sklad in sicer tukaj podpremo letno 40 mladih podjetij. Najbolj inovativnih in sicer sta dva, bom rekla taka, predpogoja. Startup Slovenija je program, ki nudi roadshowe, se pravi delavnice različne po celi Sloveniji. V jeseni začnejo in zdaj v aprilu se zadeva izteka, kjer učijo mlade, ki pač bi začeli, jih zanima to, na kak način se lotiti zadeve, kako kako se predstaviti potencialnim investitorjem in podobno. In kolikor se potem uvrstijo med teh 40 najboljših mladih inovativnih podjetij, jih mi spremljamo seveda finančno. Dobijo v prvem letu nekaj čez 20.000 evrov, v dobrem letu, skoraj leto pa pol, in potem pogledamo, ali se njihova ideja, v bistvu, a je že na tem, da bi lahko šla na trg, v
kolikor je, jih podpremo še za približno leto pa pol in skupaj lahko če 70 000 evrov ta mlada podjetja pridobijo na tej poti. Moram reči, da tu imamo izredno res pozitivne zgodbe in prej je bilo omenjeno mentorstvo. Mentorstvo je tudi tu en del upravičenega stroška in tu zahteva v drugem delu, kjer pride že do trga, da se ti mentorji vključijo. Vsako leto je zaključek Startup Slovenije na konferenci Podim. Letos bo konferenca Podim 14. in 15. maja. In je v Mariboru. Poglejte, res zelo zanimiv program. Za študente je vsaj lani še bilo brezplačno, tako da to lahko zastopate. V bistvu se lahko udeležite in brezplačno se vseh te tuje predavateljem vse to pridete poslušati. Tukaj so še nekateri podatki za Slovenski podjetniški sklad, te dobre prakse, mogoče katere od teh, mogoče samo da pogledamo, koliko raznolike so ta področja, s katerih ta mlada podjetja prihajajo. Še razpis, ki se navezuje na mlade, pa krepitev razvojnih oddelkih v podjetjih. Tukaj moramo reči, da ne spodbujamo samo zaposlovanje mladih, ampak večinoma mladih, zato ker so povrnjeni stroški zaposlovanja, gre za nova delovna mesta v razvojnih skupinah in lahko so to tako brezposelni mladi kot diplomanti, študenti v zadnjih letnikih, kot tudi mladi raziskovalci in vidimo sredstva, ki so za ta razpis namenjena, niso skromna. Zdaj v teh zadnjih dveh razpisih 260 novih zaposlitev za mlade raziskovalce. To so številke, ki v bistvu povenijo, da smo naredili nekaj za zaposlovanje mladih in seveda se bomo še dalje trudili. Mi delamo stvari na tem področju skupaj z omenjenim Slovenskim podjetniškim skladom, kakor tudi z agencijo Spirit, za katero skupaj delamo ta program, ki sem ga omenila UPI, med mladimi in tudi vse promocijske zadeve, ki pač so v tej luči spodbujanja mladih, zaposlovanja mladih. Jaz bi se vam na tem mestu zahvalila, povedala tudi to, še enkrat poudarila, kar so tudi moji kolegi. Skupaj to lahko naredimo, sami tega ne moremo, mi se trudimo, vaši predlogi vedno dobrodošli, veliko smo jih že poskušali povzeti vaših inicijativ v okviru skupine tudi za jamstva za mlade, vse resorje povezujemo, te ukrepe, kot je kolega Kotolenko rekel, bomo za 2015 naredili skupne, mogoče bolj poenotene, bolj pregledne in jaz mislim, da v sodelovanju z vami tudi uspešne. Hvala lepa. Najlepša hvala gospe Skarlovnikovi in obema predstavnikoma ministrstva. Videla sem, da so si mladi zelo intenzivno zapisovali vse, kar sta predstavljala, torej nekaj spodbude zagotovo je. Besedo predajam gospe Tatjani Čerin, ki je predstavnica Gospodarske zbornice Slovenije. Ob tem bi rekla, dr. Jordanova je izpostavila, da je ustrezno okolje tam, kjer gospodarstvo ustvarja nova delovna mesta. Veliko pričakujemo od vas. Je. Izvolite. Hvala lepa. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Kot je bilo rečeno, sem predstavnica delodajalcev. Imela sem pripravljeno prezentacijo, vendar moram povedati, da bom zdaj to, kar sem imela namen povedati, bistveno skrajšala, glede na to, da so predhodniki povedali sigurno dve tretjini tistega, kar je bilo tudi v moji prezentaciji in ker vem, da smo že malo časovni stiski, bi dala samo nekaj podarkov.
Kakor je bilo večkrat danes že rečeno, seveda so pričakovanja do gospodarstva velika. Ne? Gospodarstvo je tisto, ki kreira delovna mesta, predvsem nova, želimo si čim več takšnih s novo, večjo dodano vrednostjo, še sploh v tem trenutku, ko vemo, da se v javnem sektorju zmanjšuje število brezposelnih ali pa če rečem, se ne zaposluje. Ne. Zaradi tega imajo danes družboslovci z visoko izobrazbo precejšnjo težavo, ko pravijo na zavodu za zaposlovanje, to je ena najtežje zaposljivih skupin mladih. Res je, ampak tudi gospodarstvo ima velike težave, veliko je bilo povedanega že danes in ko me sprašujejo novinarji in ostali, kdaj bodo nova delovna mesta za mlade, rečem, lejte, vse spodbude so dobrodošle in so jih veseli, da rečem, gospodarski subjekti, vendar sama spodbuda, ki jo nudi država, ni dovolj za to, da se ustvari delovno mesto. Za delovno mesto potrebuješ predvsem posel. In če ga nimaš, če ni naročil, če ni trgov, če ni novih investicij, če je prevelika zadolženost, če je cel kup težav, ne samo v Sloveniji, v Evropi, v svetu, sami poznate, če je globalnost tega gospodarstva vsak dan, bi rekla, tudi za nas vse večji problem in priložnost, problem v tem smislu, ker je konkurenca za stroški dela in z vsem ostalim vsak dan večja, priložnost pa zato, ker seveda so tudi novi trgi odprti za nas, je to precejšna borba. In obljubljati v tem smislu, ja, naslednje leto bo novih 60 tisoč delovnih mest ali pa 100 tisoč, bi bilo popolnoma nerealno, ker ne glede na to, da se mogoče slika že rahlo izboljšuje, kakor vidite, so razmere v svetu še vedno zelo negotove. To, kar je včeraj bil lesk, je lahko jutri že, bi rekel, nekaj drugega. Ampak že rečeno je bilo danes tudi, kakšna je struktura slovenskega gospodarstva. Lejte, situacija je takšna, da je trenutno registriranih 193 tisoč gospodarskih subjektov, ampak od tega jih 170 tisoč ima v povprečju samo 1,2 zaposlenega. Tist, ki je v takšni situaciji, mora imeti res bistveno povečan obseg dela, da lahko ustvari delovno mesto še za enega človeka. In se tudi bo zelo težko odločil za ta korak, ker je zelo rizičen. Posel je včeraj dobil, ne ve, a ga bo jutri imel. In zaradi tega hočem povdariti tudi to, da lejte, delovnih mest, delovnih razmeri za nedoločen čas je vse manj in jih bo vse manj. Kakorkoli ne radi to slišimo, ampak rečeno je bilo danes že večkrat, v bistvu danes, če boste podatek dobili zavoda za zaposlovanje, je večina delovnih razmeri sklenjenih za določen čas. Predvsem zaradi tega, seveda, ker je dober tudi problem naše delovno-pravne zakonodaje, ampak to danes ni tematika, je pa to, da je ta negotovost na trgu, ki delodajalca sili k temu, da je preračunljiv v tem smislu, kar je logično, saj on je poslovnež, on bi rekel, mora tudi, ne sme ogroziti svoje osebne eksistence. Treba se zavedati teh dejstev, ki sicer niso prijetna, so pa takšna, kot so. In dejstvo je tudi, da imamo danes 110 tisoč samozaposlenih. Še pred kratkim smo jih imeli 90 tisoč. Se pravi, se številka tudi radikalno povečala. Seveda, to je tudi ena od tistih oblik, ki jih je kolegica omenila, ko delodajalec raje vidi, da rizik nosite vi, ki boste izvajalec, kot on, ki je naročnik. Časi so dejansko
zelo težki in tukaj je treba biti nekako pošten tudi do delodajalcev, ker velikrat so marsikdaj so deležni kritike, češ ne ponudijo roke mladi generaciji, situacija je res zahtevna. In če povem nekaj na to temo, tudi kakšna so razmerja v tem trenutku v Sloveniji, ker vem, da jih marsikdo ne pozna, bom rekla tako, mi smo kot delodajalci izredno zainteresirani za več delovno aktivne populacije, ker v končni fazi lejte, obremenitve in stroški dela z naslova prispevkov in dajatov so iz dneva v dan večji. Zakaj? Delovno aktivnega prebivalstva je tudi vsak dan manj. Da vam povem sem neki številk. Zdaj je samo 791 tisoč delovnega prebivalstva, od tega jih je 110 samozaposlenih, ki dobro veste, koliko participirajo javne blagajne. Minimum od minimuma, ker tudi največkrat več ne morejo. Imamo pa 608 tisoč upokojencev, za katere boste predvsem vi, bi rekla, v prihodnje skrbeli in ta, bi rekla, številka nenehno narašča, kajti zdaj se začenjajo upokojevati baby boom generacije, se pravi rojeni med 50 in 60 letom in ta razmerja grejo rapidno se slabša razmerje med upokojenci in delovno aktivnimi. To je velik problem Slovenije, ki se ga seveda morate tudi vi mladi zavedati. Zato je nekako tudi, tako kot je bilo rečeno, vključevanje te populacije starejših nad 50 let brezposelnih zelo pomembno za to družbo, poleg seveda vključevanja vas. In seveda imamo 130 tisoč brezposelnih in ta številka upam, da bo v prihodnjih letih upadla in kakor je bilo že nakazano, glede na to, da je Slovenija pri demografski problematiki v skupini tistih držav, ki se hitro stara in je mlade populacije vse manj, bo najbrž vaša problematika ali pa vaših zavamcev mlajših bistveno manjša čez 10, 20 ali 30 let, ko se bo iskalo mlade ljudi. Zdaj pa nekaj, bi rekla čistko, nekih viden te situacije v Sloveniji. Lejte, ko delodajalce sprašujemo, za kakšne kadre se odločajo. Bilo je že danes večkrat izpostavljeno. Delodajalec želi nekoga, ki ima že nekaj delovnih izkušenj, predvsem si pa ne želi nekoga, ki pri 30 letih še ni imel niti enega dneva, bi rekel, nekih praktičnih znanj. Na žalost moramo si priznati, ali pa si tudi ne velikrat, da se pri nas, bi rekla, nadpoprečno število, to je 47% mladih generacije vključuje v terciarni študij. V Evropi je povprečje 29%. Študij traja v povprečju 7 let, kar je nadpovprečno visoko, veliko, mislim, dolgo obdobje. In mladi potem začnejo iskati službo pozno, prepozno, po bi rekel, oceni večine delodajalcev, kajti tako, kot je gospa Skalovnik prej pokazala, kako upada, bi rekel, ta inovativni potencial mladih, vam povem, da pri 30-ih, pa ne me narobe razumeti, se že marsikomu nič več ne da, ne. Kaj šele, da bi v bistvu bil tista gonilna sila v nekem, v nekem gospodarskem subjektu. Tukaj je treba biti kritičen. Naš izobraževalni sistem je v preteklosti v tem smislu naredil veliko napako, ker je omogočal to, da se tako študij prolongira, ob tem pa kakorkoli že študentsko delo. Ja, študentsko delo je dobrodošlo,
v tem primeru, ko vi redno upravljate študijske obveznosti in iščete neko prakso pri nekem delodajalcu. Ko pa se vi upisujete samo zato, da imate status in 10 let, bi rekel, na študentsko napotnico neobdavčeno pridobivate neke prihodke, je pa to velika zguba za to družbo. Velika škoda za to družbo, kajti mi izgubljamo tist potencial, ki bi bil lahko inovativen, ki bi lahko, bi rekel, to novo dodano vrednost ustvarjal, o kateri govorimo. In kaj je zdaj vaša priložnost? Predvsem bi vam rekla tako, iščite potencijale v sebi. Več neke koraže, več motiviranosti, več podjetništva. Poglejte, mi imamo nekaj tako dobrih start-upov, da se lahko samo zgledujemo po njih. Večja mobilnost. Danes sem odprla delo na tisti strani, ko ima objavljene podatke Zavoda za zaposlovanje prosta delovna mesta. In vam bom zdaj povedala. Trbovle, kraj, išče 6 zdravnikov. 6 zdravnikov. Od pediatra do anestezista. Od Ljubljane do Trbovlje 50 kilometrov. Kako to, da se ob tem, da jih je na zavodu pravijo prijavljenih 100, išče do Trbovlj očitno noče nihče peljati. Brez zamere se jaz nisem šla v detalje, ampak lahko si današnje delo odprete pa si to pogledate. Se pravi, da smo ob vsem tem še vedno izredno nemobilni, neprilagodljivi. Bilo je veliko rečeno na račun poklicnega izobraževanja. Lejte, res je, to je dober način, da pravočasno poiščeš delodajalca, da se pri njem usposabljaš in tako kot si tudi rekel, 70% po naših podatkih je tistih, ki se zaposlijo, ko se usposabljajo na delovnem mestu. Ko vas delodajalec pozna in preveri in vidi, da ste kompatibilni, da imate tisto energijo, ki jo potrebuje, vas bo tudi zaposlil. To so tiste stvari, ki jih je treba seveda izkoristiti, kljub temu, da so težavni časi, je treba iskati priložnosti. Prej je tudi poslanka rekla, res je, gledajte, Slovenija je dežela neštetih možnosti. Področje kmetijstva je omenila, ne? Sej, da je tudi jaz ne mislim, da bi mogli se vsi z njim ukvarjati. Sam, ne glede na to, poslušajte, samo 3% bruto domačega proizvoda Slovenci ustvarimo v kmetijstvu. Pa to je, če smo iskreni, sramota. Ob tem, da imamo toliko zemlje. Mi smo edini v Evropi, ki se nam širijo gozdovi. Iz leta v leto imamo prirastek, ker se rodovitna zemlja zarašča. Mislim, to. A veste, kakorkoli je treba v Sloveniji, pa ne mislim, da je to samo na vaših plečih, ampak je to na plečih tistih, ki neko strategijo Slovenije pripravljajo, da se ozrejo in poiščajo priložnosti. Lesna industrija. Imamo gozdov, da se sami vidite, če se okrog sebe ozrete. Les prodajamo v Avstrijo, potem pa nazaj kupujemo izdelke. In to po bistveno višji ceni, kot smo prodali les. Istočasno, bi rekel, pa nimamo nekih inženirjev v tej branži, pa se išče v bistvu kadre, zato pa seveda tudi, vedete, produkt se prodaja z neko vrednostjo, dodano vrednostjo takrat, kadar boste vi vanga dal tudi dizajn, dušo, bi rekel, neko novo vsebino. Ne. Teh ambicij imamo Slovenci očitno še premalo. Vendar se bomo mogli zbuditi in narediti vsi skupaj korak naprej. Jaz sem vsem skupaj mladim želim, da bi bili uspešni na tej svoji poti in da bi tudi vi najdli svojo priložnost, predvsem pa
iščite najprej pri sebi tiste izzive, tiste, bi rekel, ideje in tista gonila, ki vam bodo jutri omogočila tudi neko zaposlitev. Hvala. Najlepša hvala gospe Tatjani Čurin, ki je delila z nami realnost delodajalcev in gospodarskega sektorja pri nas, od katerega seveda veliko pričakujemo. Nemogoče se pa pravzaprav ob tem zamisel, da danes cel dan govorimo o inovativnosti, o ustvarjalnosti, o tem, da potrebujemo samozavest, in ko smo gledali te krasne risbice, se jaz zdaj sprašujem, kdo je od drugega razreda dalje ubil v nas to inovativnost. Da se danes pravzaprav pri 30 letih potem sprašujemo, ali se nam še da, ali se nam ne da. Moralo se nam bo dati najbrž. Gremo še na zadnji dve razpravljavki. Res imajo mladi veliko težav pri zaposlovanju, ampak vedno pozabljamo, da je pa med nami skupina mladih, ki pa niso sposobni pravzaprav čisto sami zase poskrbeti, zato ker imajo različne oviranosti, ker potrebujejo spodbudo družbe in države zato, da vstopajo na trg dela še bolj enakopravno kot vsi ostali. Zato smo med nas povabili tudi kolegico magistro Aleksandro Tabaj, vodjo Centra za rehabilitacijo, zaposlitveno rehabilitacijo na Univerzitetnem rehabilitacijskem inštitutu Republike Slovenije Soča, ki nam bo seveda predstavila nekaj več o problemu zaposlovanja mladih z invalidnostjo. Izvolite. Hvala lepa za povabilo. V Državnem svetu ne gostujemo prvič, smo bili že večkrat. Tudi v mesecu decembru smo na Mednarodni dan invalidov predstavili naš projekt Prehod mladih z invalidnostjo iz izobraževanja na trg dela. Zdaj, invalidnost ni tako redka, kot si mislimo, je čedalje bolj pogosta. Ocene WHO-ja povejo, da invalidnost v zadnjih desetletjih narašča, medtem ko je bila prejšnja ocena, da delež ljudi z invalidnostjo predstavlja 10% prebivalstva, je v letu 2011 prišlo do novih podatkov, da invalidnost predstavlja nad 15-19% prebivalstva. To statistiko lahko zasledujemo tudi pri nas preko posebnega šolstva, preko integracije, tudi preko populacije, ki se vpisuje v srednjo šolo. Mi smo prišli do ocene, da predstavlja delež mladih za invalidnostjo ciljno skupino približno 1000 oseb na letni ravni. Vemo, da je invalidov v Sloveniji s statusom približno 170 tisoč oseb, od tega pa je zaposlenih na trgu dela le 30 tisoč, to se pravi precej majhna številka, in tudi vemo, da je invalidnost v povezavi z brezposelnostjo v visoki korelaciji. Zdaj, kakšen strošek je brezposelnost mladih za družbo, ne samo brezposelnost mladih z invalidnostjo, tudi brezposelnost vse te ciljne skupine mladih, nas je kar malo šokiralo, kako ogromni so te podatki. V letu 2012 je mednarodna študija Eurofundacije predstavila podatke, da je približna raven stroškov za eno osebo po različnih državah seveda različna. Za Slovenijo je takrat znašala skoraj 10 tisoč evrov letno. Vemo pa, da so to neposredni stroški, ki jih prištevamo na osebo. Poleg tega pa moramo upoštevati seveda še stroške inštitucij, ki se s temi osebami ukvarjajo. In ta podatek je predstavljal za ciljno skupino mladih 0,92% bruto družbenega proizvoda, v letu 2011 pa že preko 1,30% bruto družbenega proizvoda. Druge evropske države imajo seveda različne podatke, recimo Belgija, Luksemburg in Danska, tukaj znaša strošek brezposelnosti ene osebe mlade na letni ravni približno 20 tisoč evrov, za Bulgarijo in Romunijo pa so bili najnižji približno 1500 do 2000 evrov.
Ne gre pa seveda samo za stroške in tega se kot raziskovalci zavedamo, gre tudi za izgubljeni družbeni kapital oziroma za tisto, kaj si osebe mislijo o tej družbi, kakšne so njihove možnosti za poslovanje in to negativno vpliva tudi na klimo in posledično tudi na vse ostale možnosti v družbi. Zdaj stališče Evropske komisije je, da je potrebno posebno pozornost namenjati mladim invalidom na prehodu iz izobraževanja v zaposlitev. To stališče je zapisano v strategiji o invalidnosti 2020 in tudi v spremljajočih dokumentih. Vemo, da so evropske agencije za različne ciljne skupine, za ciljno skupino izobraževanja oseb s posebnimi potrebami, že pregledale stanje in že napisale priporočila, kako se začne ta postopek, kje ga je dobro začeti. To se pravi, kontaktna oseba, kontaktna točka je vedno šola, prehodna je vedno izraža oziroma izhaja iz šole na trg dela, da seveda ne izgubimo populacije, ki te storitve potrebujejo. Poudarjamo tudi to, kar smo iz različnih diskusij, različnih strokovnih inštitucij lahko povzeli, da je pač potrebno izhajati iz tega, da na invalidi dobijo delo iz pravih razlogov, ker so dobri delavci, ne zato, ker so samo ali le invalidi. Potrebno je pri zaposlovanju invalidov seveda upoštevati poslovni vidik in tudi osveščanje, da so zaposlitve uspešne. Vemo pa tudi, da se še vedno soočamo z veliko predsodkov, z veliko stigmatizacije, bodi si pri osebah samih, njihovih družinah ali tudi pri delodajalcih. No, v preteklosti smo si seveda ogledali različne evropske izkušnje, tudi primer Avstrije, kako tam projekti za mlade z invalidnostjo potekajo, kako tam urejajo vprašanje. V preteklosti so v okviru Evropskega socialnega sklada imeli projekt Clearing, ki je izhajal iz dela na šoli za mlade z invalidnostjo, ki so dobili nasvet, kako naj se obnašajo na trgu dela, kakšne možnosti tudi imajo. Potem pa so ta pilotni projekt razširili na nivo celotne Avstrije in potem še na vse ostale ciljne skupine, se pravi, sedaj imajo Jugend Coaching program, vsaka oseba dobi nasvet ob zaključku šole. Se pravi, vemo, ali bo neka oseba šla neposredno v zaposlitev, ali bo šla v usposabljanje, ali v vajeništvo, kamorkoli se pač take osebe ima smisel razvrstiti. Avstrijci tudi poudarjajo, da je 10% njihove populacije v NIT, to je kolegica prej iz Mladinskega sveta omenjala, se pravi populacija, ki ni v izobraževanju, ki ni v usposabljanju, ki ni v zaposlovanju, postaja kritična tudi za tako razvito družbo, kot je Avstrija. Glede na to bodo spremenili zakonodajo v srednji šoli, pač ne bo v času trajanja tega srednješolskega izobraževanja, pač ne bodo več dovoljevali, da se mladi nikamor ne vključujejo. Zato se pripravlja zakonodaja, ki bo v veljavi od leta 2016. Sedaj ta projekt oziroma program Jugend Coaching poteka na ravni celotne Avstrije. Deluje po principu strokovne metode case managementa, z osebami, ki potrebujejo več skrbi, se seveda več ukvarjajo, zagotavljajo vse, kar je potrebno, da se osebo usmeri do različne mreže podpore. Seveda vedeti moramo, da v Avstriji delujejo tudi street workeri, to se pravi socialni delavci na ulicah, ki si prizadevajo, da do nekega, da do nekih problemov v zvezi z mladimi ne prihaja, tudi povejo, da jih vklapljajo v različne inštitucije, če so recimo, če je recimo oseba potrebovala program odvajanja od drog, so jo napotili v programe odvajanja od drog, če so bili nekateri drugi potrebni programi, pač v druge, recimo duševno zdravje, krepitev duševnega zdravja in podobno, ker te zadeve naraščajo tudi
z visoko stopnjo, visoko stopnjo ogroženosti. Pred kratkim, dva dni nazaj, smo imeli posvet tudi na Zavodu za šolstvo. Kolegica iz Zavoda Janez Levec je povedala zgodbo o mladostniku s posebnimi potrebami, o lažje duševno prizadeti osebi, ki ga je pač oče, mu je prepovedal vstop v hišo. To je potekalo ob koncu šolskega leta, vrata, šolske institucije so se zapirala, mladega brez doma, brez neke namestitve. Imeli so strašne težave, kako naj ga usmerijo za naprej. No, prišlo je potem do posredovanja neke strokovne delavke iz Centra za socialno delo, ki mu je našla namestitev na kmetiji in tudi službo. Ta zgodba se je končala zelo dobro. Imamo pa primere, ko se te zgodbe ne končajo z srečnim koncem. V Avstriji imamo zelo dobro razvite programe, tako kot je bilo prej povedano, veliko vajeništva že med šolanjem, v dualnem sistemu. Vemo, da je pri njih poskrbljeno tudi za te strokovne profile izven oziroma v okviru tega, kar je pač pomankanje kadrov. Bodi si, da izvajalci različnih storitev organizirajo centre za obdelave kovin, produkcijske šole, izobraževalne centre za ženske, se pravi program ženske v tehniki in kar je pač ocenjeno kot tisto, kar primankuje za trg dela. V mednarodnih raziskavah večkrat poudarjamo, da je ključnega pomena, kaj oseba eno leto po zaključku šole dela oziroma kaj je tisto, kar potem odloča o tem dobrem ali slabem prehodu na trg dela. Se pravi, visoka stopnja aktivnosti je zelo pomembna. Ne? Mi smo ta vidik aktivnosti za ciljno skupino mladih za invalidnostjo poskušali pilotirati v okviru projekta Evropskega socialnega sklada, ki je potekal v zadnjih 3 letih prehod mladih z invalidnostjo. Začenjali smo na šolah, mlade z invalidnostjo smo opremljali z znanji, ki so potrebna za vstop na trg dela. Opažali smo pa, da v tej množici predpisov, v tej množici programov, projektov, se niti strokovni delavci na šolah ne znajdejo, niti ne uporabniki oziroma njihove družine in da je velikokrat potrebno samo poskrbeti za pravilno informacijo, kam nekoga s to ciljno skupino usmeriti. Vemo, da so naši sistemi precej zaprti, recimo šolstvo uporablja termin mladi s posebnimi potrebami, trg dela uporablja termin invalidnost. Pogostokrat se ne vejo naše osebe niti kam obračati za predpoklicno usmerjanje oziroma za predpoklicno orientacijo, ki deluje tudi v okviru zdravstva, v okviru napotovanja na našem inštitutu. Potem naletimo še na sistem dokaj zaprtih možnosti sociale in zaposlovanja. Nimamo neke fleksibilnosti, ki bi bila potrebna, recimo angleški sistem do 16 ur tedensko zaposlitve ne ukinja denarnih socialnih pomoči. Vemo, da te naše osebe bi pa prav potrebovale tak prilagojen način dela, ker marsikdaj niso zmožne delati niti polovično zaposlitev. Tako da odprtih zadev izboljšanja možnosti za to ciljno skupino je pa še veliko. Ključni vidik prehoda iz šole na trg dela vidimo v nekem strokovnem profilu, ki bo urejal za vsakega posameznika njegove možnosti, informiral, osveščal tudi delovno okolje, ko do te vključitve na trg dela pride. Prizadevamo si za tako sistemsko namestitev tega profila oziroma za sistemsko urejanje prehoda mladih z invalidnostjo. V zvezi s tem moram povedati, da so bili sprejeti tudi sklepi na državnem svetu v podporo takemu strokovnemu profilu oziroma v programu, tako da upamo, da bo do tega tudi nekoč prišlo,
ker problemi so čedalje večji. S tem bi jaz zaključila. Najlepša hvala magistri Tabajevi. Prav je, da se zavemo, da so med nami še bolj ranljive skupine znotraj skupine mladih. In ne nazadnje je med nami tudi predstavnica sindikata Plus, Mladi Plus, ki se ukvarja ravno z brezposelnostjo mladih. Gospa Sanja Trojar, lepo prosim, če kot zadnja opozorite na vse te odprte rane, ki vas tarajo. Hvala. Hvala vsem za vabilo. Pozdravila bi predvsem mlade, ki mislim, da je današnji dan tudi in predvsem vam namenjen. Jaz si govora nisem naprej pripravila, vmes sem malo poslušala in si delila beležke, tako da bom podala par opomb na tisto, kar sem videla pa slišala, pa če vmes se mi zatakne, se opravičujem, včasih ne znam brati sama za sabo. Konec januarja se je v Sloveniji končalo za mlade pomembno obdobje. Vlada Republike Slovenije je končno potrdila dokument Jamstvo za mlade, ki ne bi predstavljal širok nabor ukrepov za reševanje brezposelnosti mladih. O jamstvu za mlade smo predvsem danes veliko slišali, kar je lepo in prav in edino pričakovano. Opozorila bi, da v javnosti sta odzvanjata predvsem dva podatka, da bomo v letih 2014-2015 mladim namenili, za zaposlovanje mladih namenili 157 milijonov evrov in da bojo vsi mladi v roku 4 mesecev potem, ko se bojo prijavili na zavodu za zaposlovanje oziroma po pridobitvi določene stopnje izobrazbe, dobili neko možnost izobraževanja zaposlovanja. Tisti, ki smo pri dokumentu, pa pripravi dokumenta, bolj aktivno sodelovali, vemo, da dokument vsebuje večinoma nabor že obstoječih ukrepov, ukrepov, ki se že izvajajo, o katerih lahko, mi smo nekoliko skeptični do njih, število brezposelnih mladih še vedno raste, novih ukrepov pa je po naši oceni malo in za večino njih še vedno čakamo, da se začnemo izvajati, da se začnejo izvajati. Tisti, ki smo do dokumenta še bolj kritični, trdimo, da je dokument v pretežnem delu spisek ukrepov šolskih in obšolskih dejavnosti, ki smo se ga nekateri spravili pripravljati zato, ker je pač to nekdo od nas pričakval. Ampak, da ne bomo sem kritični, debata okoli dokumenta Jamstvo za mlade in sprejetje dokumenta Jamstvo za mlade za moje pojme predstavlja predvsem premik v glavah vseh nas in odločevalcev, ker smo spoznali in javno obelodanili, da je brezposelnost in nezmožnost osamosvajanja mladih problem družbe in ta problem družbe bomo skušali reševati. Pustimo ob strani, da bi to moralo storiti že davno in ignorirajmo dejstvo, da je brezposelnost v Sloveniji problem vseh generacij, ne le mladih. Tisto, kar iz dokumenta Jamstvo za mlade razberemo, je domet vseh nas pri reševanju brezposelnosti in osamosvajanja mladih. To so predvsem krajše izobraževanja, kadrovske štipendije in nekaj subvencij. Premalo, po mojem mnenju, po našem mnenju, je v samem dokumentu in v vseh naših debatah govora o kreiranju novih delovnih mest. Ta so še vedno prepuščena gospodarstvu in predvsem nam, posameznikom in naši iznajdljivosti. In smo spet na začetku. Družba, mi vsi smo problem prepoznali, reševati pa ga mora vsak posameznik sam. Vse lepo in prav, dokler ima nekdo super podjetniško idejo in ne pozabimo, v Sloveniji je podjetniških idej veliko, tudi in predvsem med mladimi. Ravno danes v Sloveniji odpira vrata nekaj čez 40 mladih podjetij, start-upov, tukaj le čez cesto deluje kreativni inkubator Polygon, coworking prostor in stičišče kreativnih ekonomij, Musgard, Flyklaj, Ondu, Čipolo, to je le nekaj kreativnih idej, ki so že in še bojo kreirale delovna mesta. Te ideje so bile rojene izključno na podlagi kreativnih in podjetnih idej mladih, ki so za svoje delovanje sama pridobila sredstva in tudi sama zaposlila mlade. Zato namesto, da naštevamo že poznane ukrepe, namesto, da pišemo strategije, resolucije, lahko včasih tudi stopimo do tistih, tudi mladih, ki že kreirajo, ustvarjajo, stopimo do tistih, ki znajo in se od njih učimo. Potem pa pridemo nazaj in se vrnemo k tistim, ki nimamo svoje poslovne ideje. Vrnimo se k dejstvu, da nismo vsi kreativci in inovativci, da ne gojimo vsi zelenjave na balkonih, da nimamo vsi svojih start-up idej in da nimamo vsi svojega podjetniškega inkubatorja. Nekateri smo pač povprečni. To pa še ne pomeni, da smo leni, nezainteresirani, apatični in pasivni. Po 15 letih dela z mladimi, govorimo o delu z mladimi ena na ena, vsak dan lahko mirno trdim, da so mladi vse prej kot to.
Mladi se trudijo, mladi delajo, kjerkoli lahko in kakorkoli lahko. Iz izkušnje povem, zadnje leta vse preveč pogosto, ne le zase, ampak za tiste, ki bi jih morali preživljati, to so njihovi starši ali pa v ostalih primerih bratje pa sestre. In prav zato, ker mladi so prisiljeni pristajati na čisto vse, prostovoljstvo, prekernost, avtorske pogodbe, podjemne pogodbe, ne zato, ker si to želijo, ampak ker je to njihova izbira. Na tem mestu bi želela izpostaviti še en pogled na mlade, na kjer ga se mogoče malo pozablja. Brezposelnost, prekernost, začasne in občasne oblike dela. Vso to ne vpliva le na materialni položaj posameznika, pa na njegovo sposobnost osamosvajanja. Definitivno vpliva tudi na njegovo počutje, predvsem samo podobo. In današnji mladi, priložnostni delavci, brezposelni, so veliko krat razočarani in ponižani. Svoj položaj skrivajo, o brezposelnosti se ne govori, mladi se umikajo vase in se na ta način še dodatno izolirajo. Umikajo se iz socialnih mrež, ki so pri iskanju, pri grajenju nove karijere nujno potrebne. Zato je moja osebna želja in apel na tem mestu, da začnemo skupaj ustvarjati boljši svet, tukaj in zdaj. Prenehajmo mladim v glavo ubijati, da so pasivni, da so leni, da so sami krivi, ker nimajo svojega podjetja ali pa svoje poslovne ideje. Poskrbimo, da do mladih pride tudi kako pozitivno sporočilo. Poskrbimo, da se načrtovanje ukrepi začnejo izvajati tukaj in zdaj. Stopimo iz svojih pisarn, pa naj bojo ministrske, poslanske, svetniške, študentske, mladinske ali pa sindikalne in iščemo sinergije. Sodelovanje vseh deležnikov, ne le na papirju in ne le pred volitvami, iskreno, angažirano sodelovanje vseh je tisto, kar mladi potrebujejo tukaj in zdaj. Hvala. Najlepša hvala, gospe Trojarjevi. Jaz sem jo že večkrat poslušala, vedno je izjemno kritična in odkrita in to mi je zelo všeč. Brez dlake na jeziku pove to, kar večina mladih čuti in o tem ne govori. To, da je stiska med mladimi velika, res občutimo vsak dan. Na ta način smo nekako pripeljali naše današnje razpravljavce teme do konca in seveda odpiramo razpravo. Veliko smo si povedali, veliko smo slišali, tako da mislim, da vas je zadeva spodbudila k razmišljanju, k ustvarjalno, kako rečemo, k upi, to je ustvarjalnost, podjetnost in inovativnost. Žal, imamo samo enega prijavljenega. Eno prijavljeno in seveda bomo kolegici dali besedo, upam pa, da se bo še kdo junačil in povedal, veliko je bilo danes izrečenega, tako da vas vabim, da še kdo spregovori. Alenka Puh, razvojna zadruga E3, izvolite. Dobar dan. Jaz sem si vzela čas, pa prišla sem zaradi tega, ker osebno zmanjšujem svojo delovno intenzivnost, namreč v naši skupini je kar dosti velika skupina mladih, so podjetnikov, če lahko tako rečem, in nekako prišla sem sporočiti, da je velika priložnost v socialnem podjetništvu v naši državi ravno zaradi tega, ker vsi skupaj vemo, da je trg zahteven, da so tuji trgi še bolj zahtevni, da za visoko dodano vrednost potrebujemo velike investicije. Pozabimo pa na to, da je veliko priložnosti za delo, o katerem je to danes pa govorjeno in da iz tega dela se da sestaviti zaposlitev. Se pravi, tisti, kateri smo povprečni, jaz sebe smatram za povprečno, čeprav sem 25 let že podjetnica, seveda bomo poiskali svoje delo in iz tega svojo zaposlitev in socialno varnost v domačem delovnem okolju, iz tega domačega delovnega okolja bomo na tradiciji obrti industrije, ki je v našem prostoru doma že dolga leta, kreirali tudi produkte, s katerimi bomo pa začeli lepo počas izvažati. In seveda pri tej stvari moram reči, da mi je to, kar je kolegica iz Soče povedala, spodbudilo, da povem tudi to, da tist posameznik, sploh mlad človek, ki je pripravljen prevzeti odgovornost za sebe, in istočasno prevzeti odgovornost vsaj za enega, ki je teže zaposljiv, je seveda
točen tist rezultat, ki je za socialno podjetništvo v zakonu pripravljen in za katerega je ta trenutek denarja v javnih delih v sklopu 2 še dovolj. Namreč žalostno je, da smo mi, srednja generacija, ki smo na nek način to podjetniško svojo zgodbo že začeli delati v 90-ih letih in smo pač malo že, če se lahko tako rečemo, utrujeni, edini, ki prihajamo do županov z spodbudami, z idejami za nove podjetniške priložnosti. Se pravi, mladi, ki pravijo, da ni možnosti, da jih nekdo podpre, da ni kreditov, da mogoče njihov produkt ni visoke tehnološke vrednosti, ker niso pač nadpoprečni, morajo se pa zavedati, da teh podjetnih priložnosti v našem prostoru pa dovolj tudi za zelo majhne, preproste korake brez veliko besed. Je res, da kot država imamo tudi, tako kot smo slišali prej podatke, veliko teh razvojnih priložnosti tudi v bistvu z vključevanjem teh ranljivih skupin in spet biti aktiven državljan pomeni ne govoriti samo, kaj bi mogla država narediti, kaj bi mogla pa zakone spremeniti, ampak v bistvu biti aktiven državljan čist konkretno na terenu in tukaj mladim predlagam, namesto da se združujete samo v teh političnih aktivnostih, prekerno delo in vse te izraze, ki jih niti ponavljati pa ne znam, ozrite se v te svoje so mlade s problemi, ugotovite, da je Evropa sprejela deklaracijo v Strasbourgu o socialni ekonomiji, o socialnem podjetništvu, da bo naslednja finančna perspektiva absolutno namenjena samo takim sodelovanjem. Ste slišali, da če ne bo sodelovanje kreirala nova delovna mesta, sploh ne bo evropskih sredstev, pojte do svojih županov, pojte do lokalne skupnosti, pridite do podjetij, gospodarskih, klasičnih, ki so družbeno odgovorna, ki imajo namenjena tudi sredstva za rizičen kapital, če lahko temu tako rečem. Žalostno je, da smo mi, podjetniki, ki imamo za sabo toliko let, v bistvu edini, ki nas ta rizičen kapital išče, da bi investiral v naše programe. Tako da res priložnosti je ta trenutek ogromno. Ena stvar, ki bi sam še povedala, je tudi ta, da celo gospodarstvo, ves bančni sektor nekako skozi govori o veliki dodani vrednosti, ki se vedno se pri nas meri samo v evrih. Dodana vrednost je tudi social impact, ki se tudi da meriti, ki se da ocenjevati. In seveda, če bo nekako na obeh stranih pa že do tega, do nas, ki social impact ustvarjamo, ki se ga da meriti, in do tistih, ki razpisujejo sredstva za raziskave in razvoj, kjer nažalost za social impactom še ne pridemo do teh skupin v socialnih podjetjih, vendar pa računa, da se bo to dosti hiter spremenil. Se pravi, da bomo v bistvu tukaj ujeli eno podjetniški razvoj in istočasno ukrepe na strani pa države, bomo seveda to dodano vredno znali meriti tudi v družbeno o koristnih stvareh, ki pa so absolutno s tem, da bomo v bistvu svet naredili tak, da bo vključujoč in ne izključujoč. Zdaj, seveda, moja podjetniška ideja je v bistvu tudi taka, da vam povem, da bi bila zelo vesela, če bi vsi državni uradniki, tako kot je gospa z ministrstva, začeli govoriti o slovenskih dobrih praksah. Majhen me je zmotil od naših poslancev, ki so nam govorili zgodbe iz Amerike. Namreč mi imamo v Sloveniji svojih zelo, zelo kvalitetnih zgodb. Ogromno, ampak res ogromno. Kot podjetnica sem bila zraven pri vseh teh start-upih, ki so bili preomenjeni pri Poligonu, Lumu se je sestavilo v našem podjetju, kar pomeni, da smo v teh start-upih, v teh visokotehnoloških stvareh lahko ponosni, da se vključuje pri tem ranljive skupine zaposlenih. Ne? Seveda o tem nekako mediji naši ne poročajo tako intenzivno, zato je tudi pri nas nastala podjetniška ideja ustanavljanja družbeno odgovorne tiskovne agencije DOTA. Zakaj? Zato, ker enostavno kot narod, kot družba si moramo začeti pripovedovati pozitivne zgodbe, iz pozitivnih zgodb bo tudi ukrepi postali bistveno bolj učinkoviti, merljivi pa rezultati in seveda bo prišel pa do tega, da ne bo se govorilo, da je socialno podjetništvo premalo inovativno, da ni priložnosti za investirati v njega. Povem vam, da imamo rizičen kapital, ki se že vlaga v socialno podjetništvo in
nedolgo nazaj, ker nas je ministrstvo pa zadelo v sklicu socialne podjetnike na kupu, sem prav analizo naredila, se upravičujem, niti enega mladega socialnega podjetnika ni vmes. Večinoma so zagrenjeni brezposelneži, ki v bistvu mislili, da bojo podjetje ustanovili tako, da bodo najprej druge zaposlili, potem sebe, kar ni logično, najprej mora sebe zaposliti. In seveda iz tega apela sem tudi danes tukaj, ker pač moja ekipa funkcionira brez mene, kar pomeni, da se lahko privoščam take, bom rekla, manj intenzivne delovne dneve. Še neki rizičen kapital je v družinah. Pred 25 leti moj oče vložil v mene prvih 10.000 mark, ali so bili pa takrat še kakšna druga valuta. In moram reči, tudi zdaj, ta trenutek, ko je bančni sektor taka, kar še nje, naše podjetje nima težav z cash flowom in z investicijami, ker še vedno Ata Lojze vlaga denar v naše podjetje. Zanimivo je bilo pred kratkim, ko smo imeli doma čisto slučajno po debato in je rekel, koliko delovnih mest ste ustvarjali v času krize? In sem jaz seveda, ker sem pičam navajena povedati naše rezultate vsak trenutek, 38. Od leta 2011 do letos 38 delovnih mest, trenutno nas je 63. Se pravi, socialna ekonomija, zaposlovanje teže pa zaposljivih prinaša tudi tisto energijo, zaradi katere veže se ti splača vsak dan delati. Ker denar je umazan. Ne? Tist, kater dela samo za denar, samo za to, da si bo stvaril eno privatno premoženje, ga to privatno premoženje zdaj le krepko lahko tepe po glavi, ne govorimo o davku, govorimo o vzdrževanju kakšnih privezov in vsega tega, kar pomeni, da tisti, kateri smo vlagali v ekipo, vlagali v delovna mesta, smo realno povedano trenutno kljub vsemu najbolj vitka podjetja. To kot sporočilo, da ne bi v visoki dodani vrednosti in v dobičkih mislili, da je to edina pot v podjetništvu. Najlepša hvala, res, gospe Lenki Puh, to je bila, bom rekla, pika na i. Res smo najbrž spregledali socialno podjetništvo kot ena od tistih možnosti, o katerih premalo govorimo. Tudi v državnem svetu smo imeli ni dolgo tega, mislim, da v lanskem letu posvet na to temo, pa vendar ni bilo prikazano na tako učinkovit način, kot smo zdaj slišali od vas. Hvala lepa. K razpravi se je prijavil še gospod Vladimir Gajšek, Slovenski center PEN, revija, ne znam prebrati, Interway? Interway. Aha, Interway. Izvolite. In pa časopis Gibanje za kladivo sem razvoj. Res je. Ja. Jaz sem Vladimir Gajšek, književnik, bivši zunanji svetovalec doktorja Drnovška, predsednika Slovenske države. Rad bi povedal nekaj o položaju dela in o delu v smislu reaktivne socializacije. Kaj je to reaktivna socializacija? To je pojem iz sociologije in politologije, ki govori o tem, da se mlad človek obnaša v svojem delu po svoji modi, po svojih novih generacijskih izkustvih, po svojih novih delovnih metodah. Danes je bil govor tudi o tem, da gre za digitalno generacijo, ki je različna od vseh prejšnjih, in govori tudi o odnosu mlade generacije do staršev. Zakaj gre? Celoten sklop dela je tudi možgansko urejen, veste, z učenjem samo do 25. leta. Človek se uči dejansko od maternice naprej, od 3 mesecev maternice zarodka naprej do 25. leta in to tako, da gre cerebralno, se pravi možgansko, od zadnjega dela do čelnega režnja, do teh spoznavnih možnosti. In vsako delo in vsaka sposobnost velja za človeško. Na to mi vedno pozabljamo, da je delo pravzaprav plemeniči človeka in na kaj je človek ponosen na vse zadnje? Vsak pri sebi. Na svoje delo. Ne na
položaj. Imate lahko milijonarja, imate lahko, kaj jaz vem, veleumnega znanstvenika, ki pa ni na svojem delu, če ni uspel na svojem delu, nima te osnovne vrednote. Skratka, retroaktivna socializacija pomeni tudi vstop v svet mladih. O tem danes nismo govorili. Tudi nismo govorili o pomenu robotizacije dela. Zakaj je prišlo do gospodarskih kriz v svetovnih družbah globalno? Prišlo je zaradi high-teha, zaradi novih tehnologij, zaradi robotizacije dela. S čimer pa seveda vajeništvo mora ostati osnova za usposabljanje inženirskega in vsakega drugega dela. Naprimer, Japonska univerza, se pravi v Tokiju, inženirska univerza, ki ima 70 tisoč študentov, usposablja svoje študente tako, da v prvih letnikih morajo biti postati vajenci. Zemimo v elektrotehniki, se on najprej uči kot vajenec elektrikarja. Šele potem postane lahko tehnik in inženjer. Pri nas smo pomen tega, bi rekel, fizične usposobitve ali pa fizičnega dela potisnili nekam nazaj, kot da je delo manj vredno. V resnici pa, kot veste, akademsko področje, vzmimo profesori, manj zaslužijo kot vodovodarji. Ne? Vodovodar ima boljše dohodke kot univerzitetni ali pa srednješolski profesor ali pa učitelj. Namreč tukaj prihaja do predsodkov, o katerih smo prej govorili, in te predsodke je tudi treba pri nas odpraviti. Zemimo Nemčija, Avstrija, Italija in te druge kapitalske države imajo osnovi delo kot vrednota, to se pravi po Weberu duh kapitalizma izhaja tudi iz dela, iz samega dela. Kar pa polagam mladim na srce, je pa nikoli obupati. Tudi vsak zdrs, vsaka problematika, ki te potisne tudi na dno, naj ti bo spodbuda, da greš naprej. Tako kot si se učil hoditi, da si padal. Moral si pasti, da si znal hoditi. In tega tudi samosmiličnega odnosa, cankarjanskega odnosa, jaz tudi vidim pri nas Slovenci, je še vedno preveč. Mladi morajo na osnovi svoje sposobnosti tudi voditi svet naprej. Sam sem bil, vzemimo, kot srednješolec, sem delal kot novinar na Večeru, sem delal kot celo sem se usposobil za avtogeni trening, pa sem hodil na klasično gimnazijo, se pravi, smo imeli grščino, latinščino, francoščino, nemščino, najstrožje kriterije, ampak me ni bilo sram delati in sem tudi organiziral delo. Skratka, tudi vsak padec naj vam bo spodbuda in to tako, da se tudi povezujete s tujino. Prav bi bilo, da vsak študent gre vsaj za mesec dni delati na tuje. In potem, ko se vrne, da te izkušnje, tudi jezikovno, ki jih pridobi, vrne v Slovenijo. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Gajšek. Gospod Iztok Lesjak, ja, Tehnološki park Ljubljana, izvolite. Dobar dan, če v mojem imenu prihajam iz Tehnološkega parka Ljubljana. Rad bi povedal nekaj tudi o inicijativi Startup. Rad bi povedal o vsebinah, ki smo se jih lotili, ne moreš temu, propulzivnejši inkubatorji tehnološki parki v Sloveniji. Začelo se je v gostilni, tako kot vse dobre stvari, in takrat smo se zmenili, da bomo od te naše odličnosti prešli v nekaj, kar se imenuje leadership. Se strani države, javnih, v bistvu, tenderjev, ne, ki so razpisani, ne dobivamo sredstev za našo dejavnost v zadnjih dveh letih. Seveda je naše poslanstvo tisto, da sredstva, ki jih pridobimo na trgu, namenimo tudi v razmah tega podjetništva. In prav vesel sem danes, ko ste v kolegi povedali v bistvu nekaj o teh vsebinah in o pobudah,
ker mislim, da je podjetništvo ena od tistih zadev, ki bo obrnilo to našo stran. Govorimo o zadolževanju, govorimo o tem, da bo te zadolžitve in te sredstva ta generacija morala vrniti, govorimo o tem, da imamo zopet programe in projekte, da bodo 4 leta ali 4 mesece v bistvu na nepovratnih sredstvih, če bodo na zavod za zaposlovanje. Govorimo o tem, da imamo različne segmente, ki se ukvarjajo in se sami segmentiramo, ali smo dobri, ali nismo slabi. Na koncu je podjetje. Delivering the value to the final customer. Ali vrednost, ki jo prodamo na trgu, ta je tista. In zdaj so to podjetja, ali so ženska, ali so menedžeri socialno ogroženi, ali so menedžeri zloženi podjetje na crowdfundingu ali kjerkoli, se mi zdi, da je to tista vsebina, ki temu podjetniku ali tej skupini ali temu, ki je nosilec ideje in njegovim pridruženim partnerjem nekaj pomeni. Zakaj ne gre po tej poti? Ker ne dobijo ustreznih znanj, ker nima zgledov, ker nima v bistvu teh spodbud in nima tega okolja, ker ga je strah. In to je zdaj neka vsebina, ki v naši družbi, ki bi lahko damo etiketo nepodjetniška, že za 40 let ali ne kaj, je še zmeraj prisotna. In kolegice so rekli, seveda so podjetniki ali pa so tudi tisti v družbi, ki ne želijo in nimajo te ideje biti pač podjetni ali kakorkoli. Zdaj nekatere statistike govorijo o tem, da bodo zdajšnji kratkohlačniki ali tisti, ki zdaj končujejo srednjo šolo, do svojega 40. leta zamenjali že 4 poklice. Kaj to pomeni? To pomeni, da živimo v nekih času, ker se ta krivulja eksponentno, to pomeni, da moramo vse oborožiti za temi znanji, kako se da nekaj prodati ali ne vem kakorkoli, ko je kolegica skoraj Marlen govorila o otrocih, ki že prodajajo v bistvu. In tega mi nimamo. In tudi naš šolski sistem je obrnen pravzaprav v to, da izobražuje tiste, ki bodo zaposleni, ne tiste, ki bodo zaposlovali. In tudi, ko se sprašujemo o zaposlovanju, ves čas gledamo, kje so pa tisti, ki nas bodo zaposlili. Kje so tiste organizacije, ne, vsaj ukrepi so bili tam nanizani tako, ki bodo zaposlovali tiste, ki se želijo zaposliti. Ne, v bistvu je mislim, da je čas, no, tudi za en preskok in je čas, da v bistvu začnemo res v osnovni šoli učiti otroke o sredstvih, ki bodo prinesla pač to naše preživetje. V tej iniciativi Startup smo v zadnjih 2 letih nanizali 330 dogodkov, namenjenih pravzaprav promociji podjetništva, izobraževanju in tako dalje, na katerih smo gostili več kot 10 tisoč udeležencev. In zagnali smo kar nekaj šol, imamo Geek, Startup House ali Coworking Space, ki deluje v različnih mestih po Sloveniji, v Ljubljani, v Mariboru, v Celju bo štartal zdaj, v Kranju je, v Gorici, kjer seveda kot nosilec neke ideje, kot nek pobudnik, si približno tako, kot v razredu v srednji šoli poskušaš izoblikovati svojo idejo, ker svoje podjetniške misli deliš s istimi sodelavci, čeprav delajo na svoje ideje, kjer se ljudje med seboj pomagajo v bistvu pri razmahu in seveda tudi pri širini. In seveda zadi so tudi neke mentorje in inštitucije, ki pol pomagajo tem podjetjem in tem začetnikom z networkingom, z mogoče komunikacijo z investitorji, komunikacijo z obstoječimi podjetji in komunikacijo z hitro rastočimi podjetji v regiji. Toliko z moje strani. Najlepša hvala za priložnost. Najlepša hvala. Imamo še eno govornico, gospo Izabelo Juriševič iz Centra za socialno delo Koper. Izvolite. Pozdravljeni. Tako bom na kratko povedala. Sem Izabela Juriševič. Izhajam iz ranljive skupine. To se pravi, da sem gluha oseba. Poznam gluhi in naglušeni ljudi, ki imajo težave v iskanju službe. Recimo, ko pridejo na razgovor, na razgovoru delodajalci sicer strašijo, kako se s njimi komunicirati in predstaviti o svojem delu, ambicije. In zato veliko gluhih so mi povedali, da smo imeli težave na razgovoru in tako so izpadli in nismo imeli možnost za zaposlitev. In tu sem razmišljala, kaj bi lahko z njih naredili.
Jaz sem bila kaj jedno delovno mesto, ker si vidimo pa takem, ko bi rekla, v delnem svetu. Imamo prenosniki, imamo video knjisi, lahko si pomagamo so elektronsko posto, da si prilagodimo, ker v našem času moramo prilagajati, kot mi mladi in tehnologiji. A naše šibke točke, to se pravi tuji jezik, izmenjava mladih med tujini. Da je za nas težko, ker angleščina za nas je težek jezik. Zato mi se moramo potruditi poleg znakovnega jezika, ali ob tem bi potrebovali tolmaša. Zato pred nogom, da v prihodnje pomislite na nas, na gluhe in na gluhne mlade, ki bi se želeli se zaposliti v Sloveniji. Ker tukaj v Sloveniji se na težko dobijo službo in so taka ranljiva skupina. Hvala za vašo pozornost. Najlepša hvala za vaš nastop. Zelo sem vesela, da ste upali stopiti za govornico, povedati, da ste med nami. Tako, prijavljenih več ni, bi še kdo želel imeti mogoče besedo? Državni svetnik dr. Jan Vid Golob. Pozdravljeni vsi gostje. Jaz sem predstavnik tehnologije in inženirjev v državnem svetu in sem seveda tudi danes si vzel čas, da prisluhnem vašim razpravam. Čestitam predsednici, da je to organizirala, vendar ta razprava je danes, kolikor sem razumel, polovična. Tle so predstavniki, ki so govorili predstavniki zaposlenih, nekaterih tudi na realnem trgu, nekateri predvsem pa tisti, ki so na budžetu. Ne vidim pa govornikov iz strani tistih, katerih se ta problematika dotika, torej nezaposlene mladine, ki bi svojimi problemi tukaj lahko upozorili na uspešnost vsega tega, kar je spoštovana publika, ki je tukaj govorila, bi rekel, nakazala, kje so možnosti, kje so odprti področja. Poslušajte, mi smo v situaciji, ko denarja ni. Delovno mesto, mogoče gospod Kotolenko povedal, je 50 tisoč evrov. Morda zelo preprosto delovno mesto je 20. Drugače so pa delovna mesta od 50 pa do 100 tisoč evrov. Tega denarja ni. Država se zožuje na javnem sektorju, torej pričakvati, da bojo tam zaposleni imeli velike perspektive, ni. Tudi tisto, kar je v državnih podjetjih, se zdaj večina prodaja in že v Heliosu vidite situacijo kot enem takem primeru, ko je prišla v tuje roke, je vseh mogočih ljudi preveč, od doktorjev do inženirjev do zaposlenih drugih poklicev. Torej, realnost na trgu zaposlovanja, kjer kapital dominira, je pa bistveno slabša. Kolega iz tehnološkega centra je povedal, da so kratkohlačniki tukaj zdaj pred določenimi perspektivami, ampak tisti, ki so zdaj nezaposleni, so bili kratkohlačniki v času, ko so nam politiki govorili. Slovenija je svetilnik na vrhu sveta, zgodba o uspehu, Silicijeva dolina, zapeljali so pa državo v katastrofo, ki zlepa ne bomo videli konca. Torej, dokler ne bo zadihalo gospodarstvo in ustvarjalo delovna mesta v realnem sektorju, je vsa ta druga dejavnost v zelo kritični situaciji. Torej, trditev zdaj, ki je resnična, ne, v izvoz, to je edin realen dohodek, ki ga Slovenija lahko dosega, ampak tisti, ki to ustvarjajo, to je krvavo težko delo. Poslušajte, mnogi subjekti gospodarski, vi zabeležite, da vsak teden, da rečen dan zgine ena tovarna v na tak ali drugač način, od zdale Sveja, Polzela, ne vem še kaj, ko ljudje se tolažijo en drugega in starejše generacije pravijo, edina rešitev je penzion. JC podjetništvo, dragi kolegi, to je težka stvar. Kaj znaš in komu boš to znanje prodal? Lahko je odpreti podjetje, že naslednji dan, ko vidiš, da ni posla, ga je zelo težko zapreti. Torej, jaz predlagam gospe državni svetnici, ki to situacijo obvlada, da naredi še drugo rundo tega posveta, kjer ne bojo pa govorci tukaj tisti mladi, ki ne vejo kako in kam. Modeli, ki govorijo ljudje iz plačanih pozicij, ki v bistvu še niso okusili
Morda gospod Gajšek, ja, tako kot jaz v mladosti. Kako je težko na realnem svetu dinar zaslužiti? Kako je težko biti mlad, prej sem šel pa podjetništvo. Jaz vam povem, da večina mojih prijateljev, ki so zdaj na realnih, torej budžetskih pozicijah v raznih krogih, na univerzi, na inštitutih in kje drugje, tisti dan, ko ni plačan, bo od lakote umrl. Ker edino budžet zagotavlja tisto kontinuiteto, ki jo socializem ustvaril. Ja, tu kapitalizem, poslušajte, to je bila zelo, to je zelo kruta zadeva. To ne, kdo pa se znaje od mladih kar nakrat kapitalizma? Gospod Kotojenko, če bi šli vi na trg zdajle, kaj bi delal? Ne vemo. Hvala lepa. Hvala državnemu svetniku. Samo trenutek. Hvala državnemu svetniku dr. Jan Vidu Golobu. Bil je, zamudil je pa dr. Jan Vid, samo sekundo počakajte. Predsednik je v uvodnem govoru najavil, da smo danes za to govornico državni svetniki in predstavniki države. Naslednjič bodo za to govornico mladi in mi bomo vsi sedeli v klopi in poslušali njihove predloge. Jaz sem si to skrbno zapisala in mislim, da bo to tudi realizirano. Replika, izvolite. Ne, prosim, če pridete sem zaradi magnetograma. Si povoša repliko. Razlika pač med podjetniškim težkim življenjem pa med prikoritu, socializem in tako naprej je zelo velika. Svoboda podjetniška, ki je bila meni dana pred 25 leti, ki mojemu očetu ni bila dana, je zelo sladka. Težko je, vendar te svobode nikoli ne zamenjam za delovno mesto v državni upravi ali kjerkoli druge, ne glede na to, da seveda po dohodkovni strani in tako naprej smo v naši državi imeli te stvari zelo drugače v razmerju. Ena stvar, katero sem pa jaz, ki zelo spoštujem tradicijo in zgodovino, pa ugotovila, da je izvirni greh naše družbe pa ta, da se je leta 45, to lahko vidite v muzeju novejše zgodovine, razpisal boj proti privatnemu premoženju in podjetništvu. Ne govorimo o boju proti kapitalu, ampak podjetništvu. Se pravi, mi smo podjetno smatrali kot nekaj slabega v naši pa državi in osnovna zgodba je to, da še zdaj se podjetno smatra kot nekaj, nekaj ali redkega ali samo za izjemne, ali pa barabija, znajdi se, gulfej, kradi in tako naprej. In mislim, da je glavno sporočilo naše srednje generacije, ki smo realno izšolani v socializmu, končala že, ne vem, v Jugoslaviji vse tist, kar se tiče glede šolanja, ustanovila podjetje celo v Jugoslaviji, točno to, da podjetnost je nekaj, kar je zabavno, kar nam daje energijo, kar nam daje življenje, večno veselje in absolutno ni tako težko, kot je hoditi v službo nekomu, ki svoje rezultate ne more prijeti v roke, ki ne more nekaj zgraditi v življenju. Tako da verjemite mi, ne razlagati, da je podjetnost tako nekaj težkega, da se ne splača ga lotati. Hvala lepa, počasi bomo zaključili. Vidim še eno roko, izvolite. Verjamem, da je strah in pa nerazumevanje tudi velik problem pri razvoju novih možnosti. Gospod Tomo Garantini. Garantini. Ja. Izvolite. Hvala lepa. Mislim, mene, jaz bi bil drugače tih, no, ampak me je spodbudil do zdaj dr. Jan Vid Golob. Želim bi upozoriti, že prej je gospod Kotolenko omenil projekt Podjetno svet podjetništva. Tukaj, gospod Sveto Stantič je bil prisoten, ker smo ta projekt predstavljali v Evropskem parlamentu. In predstavljali so ga podjetniki, mladi podjetniki, ki jih je naredila ta država z inštrumentom, ki smo ga razvili znotraj naše razvojne agencije. Jaz vam povem, vse je, to je težka stvar, narediti firmo. To se vsi strinjamo, sploh v pogojih, ki so v tem trenutku v tej državi. Ampak ni, vedno je pot, ne, Nejca Plotnik je to rekel. In
zdaj jim rekel, citiram, kakšne pametne ljudi ali pa Srečko Kosovel, razumete? Zlato je drek, drek je zlato. Je vsa filozofija tega sveta skoraj povedana o tem. Kaj sem želel reči, ne, kot izziv? Dajte povabiti v ta državni svet te ljudi, ki so šli skozi to usposabljanje. Uspešne. Lahko tudi tistega, ki ni uspejo, razumete? Ker več kot pol jih uspe. Dobijo ali odprejo svojo firmo ali pa pač dobijo zaposlitev, ker so bolj zaposljivi, ker dobivajo skills oziroma treninge od ljudi, ki so bili uspešni menedžeri iz različnih področij, ki so potrebna za vodenje firme. In kaj želim reči, ne? Dajte te ljudi noter poklicati, da vam bojo povedali, da se da in kaj je treba za to, da se to naredi. Je mogoče malo dražji projekt, ki je v tem trenutku recimo sofinanciran za zaposlovanje mladih, ampak vede mene, jaz sem toliko star, ampak hkrati toliko mlad, da mene ne zanima revščina. In če je treba narediti, sem dal primerjavo avto, Audi, sem jaz za Audija, ne za Fičo tam, razumete? Ali pa če želite, če je treba narediti, kaj je ta Jimmy kuhar? Ja, tega, Oliver. Ja. Ona redno tako, razumete, toliko malo nas je, imamo pa toliko primerjalnih prednosti, da ni noben problem ujeti to zgodbo. Okrog zadolževanja pa teh stvari bi pa mogoče takrat, kadar bi, če bote ta izziv v državnem svetu sprejeli, ne, jaz bi celo predlagal, da bi državni zbor moral recimo, te stvari poslušati. Ker so rešitve, no, tako kot sem rekel. Zanimivo je, ne, da je komisar za zaposlovanje Evropske skupnosti, razumete, projekt označil kot enega bolj inovativnih, ne? V tej državi pa govorimo, da je to, ne vem, da ne govorim, no, da nam za inumnosti začel govoriti. Ampak res, prosim, če povabite te, da boste dobili ta optimizem, ki veje pri teh ljudeh, ki so šli skozi to, te treninge. Hvala lepa. Hvala lepa. Jaz bi počasi zaključila, ne bom posebnih zaključkov rekla oziroma povzemala, ampak danes smo videli in jaz sem res opazovala večino mladih, ki je močno pisala si in poslušala zadeve, ne. Danes smo videli, da se da. Kljub neugodnim okoljem, da je najslabše pravzaprav ostati na zavodu za zaposlovanje, pisati prošnje in čakati doma. Možnosti so boljše ali slabše, nekaj jih uspe, nekaj jih ne uspe, ampak optimizem in samopodoba mladega človeka je drugačna, če vanjo nekaj vložimo in se s trudom dokopljamo do nekih boljših rešitev. Novi izzivi so, se pravi, nova start-up podjetja, nova znanja so, novi ukrepi države so, torej treba se je aktivirati. Jaz se vam vsem zahvaljujem za vsakemu posebej za svoj prispevek in tudi to, da ste vzdržali do konca. Vam pa, tako kot je predsednik že povedal, vse zaključke, ki jih bomo pripravili, bomo obravnavali na seji državnega sveta in jih bomo posredovali tudi ustreznim državnim organom v izvedbo. Danes, že danes zvečer pa bo na voljo na spletni strani državnega sveta, na kanalu YouTube in pa na Skledar TV posnetek današnje razprave in pa prezentacija vseh referatov. Hvala vam, lep, upam, da še sončen dan, prvi pomladanski dan in pa seveda lep vikend vsem. Hvala lepa.